Lep dobro večer, spoštovane dame in cenjeni gospodje, ljubiteljice in ljubitelji nogometa. Dobrodošli na Sport klubu. Nov teden je za nami. Predzadnji čaka nas samo še sklepno dogajanje. Konec tega tedna se bo vse skupaj odvijalo in dobili bomo novega državnega prvaka. Ampak zadeve so se po današnjem poznem popodnevu močno zapletle. Moram reči, da verjetno celo bolj, kot smo pričakovali. Za nami je tudi pokalni teden. Za nami je definitivno razburljivo vikend dogajanje s podaljškom danes v Kopru. Za nami so tri slovesa pravzaprav od dogajanja v prvoligaški konkurenci. Pred nami pa verjamem, da 120 minut fantastične nogometne oddaje. Dejan, pozdrav tudi tebi. Lep dober večer. Najprej pa vprašanje zate, si prepričan, da bo 120 minut dovolj? S kakšnim dodatkom sodniškim ali pa tudi streljanjem z bele točke me ne bi presenetilo, ampak govorim se bomo. Seveda o tem, da imamo resnično nocoj pester, bogat program v naši oddaji, seveda tudi, ko ste že vajeni, tudi dva gosta, športni direktor Domžal, Matejo Ražen, povedal bo, kakšna bo njegova vloga nadaljne v povezavi s tem in še marsikaj drugega, veliko zanimivih vprašanj imamo pripravljenih zanj, kot tudi za Jana Koprivca, vratarja Tabora, ekipe, ki si bo morala seveda še zagotoviti prvoligaški status za prihodnjo sezono. Poklicali bomo tudi v Larnako, torej na Cipr, kjer je Blaž Vrhovec, ki mu gre zelo dobro, tako njemu kot tudi klubu za zdaj v tej sezoni, ki je sicer praktično že v samem zaključku. Slišali bomo torej iz prve roke, kako se Blaž počuti na Cipru, kjer je svoj čas velik pečat pustil tudi naš gost v studiju, Jan Koprivec. Jasno, ne bodo manjkale vse zadeve v povezavi s tem, kar je govoril že Miha, v povezavi s slovesom Markosa Tavaresa in Senijada Ibričiča. Kmalu se bomo vklopili tudi v Koper, ker se je pred pol ure končala zadnja tekma tega predzadnjega kroga. Slišali izjavi obeh trenerjev in pa seveda še enega upokojenca Ivice Gubrca. Videli najlepši gol preteklega tedna, videli boste tudi nove predloge. Slišali bomo izjavo tedna, nekoga, ki je že bil v izjavi tedna, pa se je ponovno uvrstil tja. Jasno, ne bo šlo brez sodniškega pogleda, no co imamo v naši družbi vodjo oddelka za sodniške zadeve, Žigo Dobruna, ne bo pa manjkal seveda niti ja, kako zmel s fantazijem. Mislim, Miha, da nisem česa pozabil. Vročica se stopnjuje. Dejan, zapletlo se je vse skupaj v prvi ligi, kot morda resnično niti nismo pričakovali, ampak nisva tu zato, da bova vse povedala čisto takoj na začetku. Bova pa na začetku pozdravila najprej oba gosta tule v studiu. Matejo Ražem, zaenkrat še v vlogi športnega direktorja Domžal, ampak tudi to temo bomo kasneje še odprli. Matej, pozdravljeni. Dobar večer. In pa Jan Koprivec, ki letos bo moral podaljšati svoje, bom rekel, delo še za kak teden dni, kajti Tabor bo igral v dodatnih kvalifikacijah, izboriti si bo moral prvo ligo proti Triglavu v dveh dodatnih tekmah. Jan, pozdravljeni. Dobar večer. Kakšno je kaj vzdušje v Domžalah? Ja, po včerajšnjem izjemnem dogodku še malo slovesno, malo slavnostno, ampak po drugi strani, evo, se nije, da bomo pustili še kak dan, dva, da malo proslavi, potem se bomo pa nemudoma lotili dela. O, pa tole se pa moram staviti, Matej, ker na uho nam je prišlo, da ste predčasno zapustili večerjo danes, ki je organiziral Senja, če se ne motim. Ja, za namene te oddaje sem začasno jo zapustil, se bom pa potem vrnuti, ja. Za namene te oddaje pa nam bo razkril še nekaj. Ne? Že vrsto let ga poznamo v vlogi športnega direktorja, bolj malo pa ga poznamo, vsaj širša nogometna javnost kot nogometaš, ampak Matej je bil tudi nogometaš. Kaj ne, Matej? Ja, lahko se navežem na to, da so v našem MNC-ju danes spet si izborili Ligo prvakov. Pa si bom dovolil reči, da moja generacija je bil pa začetnik tega. Mi smo se namreč v Domžalah iz druge v prvo ligo uvrstili mladinsko in to je bil nekje tudi vrhunc te moje igralske karijere, ki se ni tako lepo zaključila kot te zaključki, ki smo jih gledali ta vikend. Ampak sem pa potem poprejel za delo pa na drugih področjih poskušal pomagati nogometu.
Malo mi je samo žal, da sem pred oddajo Mateju namignil, da ga bom nekaj povprašal v njegovi karieri, kaj ti morali bi videti tisti spontani nasmeh, ko je prvi slišal to vprašanje. Jan, slišali smo že na začetku, dopust bo prišel na vrsto malce kasneje, kot ste verjetno sprva načrtovali, ampak vseeno boste imeli dopust ta konec tedna, dobili ste četrti rumeni karton, zdaj malo smo se hecali, da verjetno namerno, da imate še kakšen vikend prost. Ja, da se dobro pripravim za te kvalifikacije. Ne, ni bilo namerno, ampak ja, bomo podaljšali z veseljem ta, to prvenstvo, ta moj, da ne grem še tako na dopust, da probamo zmagati te dve tekme proti Triglavu in da si prislužimo ta obstanek v ligi. Zdaj, v naši režiji so se malce šalili, kar se glasbe tiče tik pred začetkom oddaje. Vrteli so himno sežanskega tabora. Zdaj ne vem, komu je bolj zaigralo srce, Mihe ali vam, Jan. Verjetno niti sama ne veste, ne? Ne, jaz še slišim, meni je dobro, zelo dobra himna in jaz slišim vsakeč. Hitro gre uho, ne? Ja, zelo, zelo. Tako da. Zelo, zelo, zelo slušne. Ja. Se nam dogaja, ko delamo tekme v Sežani, da potem, ko se vozimo domov, se ujamemo, da si prepevamo. Enako v Murski Soboti in še kje. Praktično povsod, kamor se odpeljamo, imamo potem to v šestih, pa se malce tudi pozabavamo na poti. Moramo si čas malce krajšati, ker je te gostovanj in potovanj tudi za nas ogromno. Jan, kalimera, kalispera, še kaj gre grščina? Kalinihte. malo sem se naučil v teh štirih letih, čeprav nisem dosti uporabljal, ker je pač angleščina dol, predvsem v klubih, ker je dosti tujcev, prvi jezik bi rekel tako, ampak ja, z punco so se malo poigrala in se tudi kaj grščina naučila, tako da lepi časi. Prijetno s koristnim. Ampak za to bo v nacovišnji oddaji še kar nekaj časa, da preverimo kakšno to vrstno zadevo. Zdaj pa mislim, da se moramo počasi preseliti, ja. Ne smem reči, na obalo, ker so me nekateri okarali zaradi tega. Jana, lahko vprašaš, kako on reče. Jan, malce so me vsaj eni Primorci okarali glede tega, da mi iz ostalih koncev Slovenije ne prihajamo na obalo, pač pa v slovensko Istro. Da je obala samo tisti pas, ko se morje stika s kopom. Jaz bi kar rekel obala, tako da. Se lepše sliši. Ja. Meni tudi. Verjetno prišli Istrijan, ne bo. Ne vem, upaš povedati, od koga si bil kregan pravzaprav? Ker gre za nogometnega delavca namreč. Ja. A boš kar ti povedal? Glede na to, da sem zadnjič sodeloval v tem najinem pogovoru, ko sva razčiščevala. Pred finalom pokala. Ja. Je kar obvestil. Ja. Mi gremo zdaj dejansko v Koper, kjer se je danes zgodilo nekaj, kar morda večji del javnosti ni pričakoval. Koperčani, ki so imeli vse v svojih rokah, niso premagali Radomel, še več niti remija, niso zbrali poraz z 1-3. Radomlje, ki pa so praktično igrale brez nekega rezultatskega pritiska na koncu s kar 3 zadetki. No in zdaj se selimo, Amir Botonič je z nami, pozdravljeni. Dobro večer, sem skupaj. No, fino, da se slišimo. Trener Nermin Bašić je bil sicer na tekmika, ne, boste morda vi razložili njegovo odsotnost zdaj v izjavah. Sam je zaprosil oziroma poprosil, če lahko to vlogo danes vi prevzamete. Ja, res je, jaz bi rad upravičil v njegovem imenu. Kajti ta teden je bil soten, zadnja dva treninga se je podružil, tako na zadnji trening se je podružil. Namreč v mladosti ni preživel napis, tako da jih je zdaj dolgo v tem tednu in je bil malo soten, ampak ok, vseeno je vse prijeten. Naša tekmika. Malce imamo slabšo zvezo, kot bi si želeli, ampak vseeno se nekako še slišimo. Povejte nam, kakšno je trenutno vzdušje v taboru Radomelj, kajti če so se mnogi spraševali, kako se boste lotili po Mariboru tekme s Koprom, smo zdaj videli odgovor. Ne? Še hujšo silo ste napadli takrat še pred tekmo vodilno ekipo prvenstva in jo premagali. Povejte nam še besedo dve o tej tekmi. Ja, poglejte, tri tekme pred koncem prvenstva so se zagotovili obstanek v ligi. In hitro smo se mogli organizirati, najdeti neki novi cilj, neko novo motivacijo, da igramo do konca, tako kot nas pričakuje javnost, ki nas res v zadnji, bom rekel, v spomladanskem delu zelo simpatizira. Nismo hoteli razočarati nobenega. V smislu, če smo hoteli prikazati, da je všeč rokomet, igra dober rokomet in tega
Upam, da smo prikazali javnosti danes. Mi smo nekako se odločili za drugi, da napademo peto mesto. Pravi, naš novi cilj je peto mesto. Primarni cilj smo zagotovili za stankom ljudi. Sekundarni cilj, da smo javnosti dali na igrišče par mladih naših igralcev iz naše akademije. In zdaj smo si postavili novi cilj, da se bomo končali na peto mesto. Tudi današnjo tekmo smo to vzeli. Šli smo na polno, odigrali smo jo z najboljšo deseterico v tem trenutku in mislim, da zaslužimo. Zdaj bi človek dejal, da je za vas pravzaprav kar škoda, da se prvenstvo končuje, glede na to, s kakšno silo igrate in napadate vrata nasprotnikov. Mi kaj žal, da gre vse skupaj k koncu? Ja, res je. V bistvu mi najraje ne bi končali prvenstvo, vi bi še kar igrali, pa igrali. Ampak se tudi mi veselimo počitka in se tudi mi veselimo, da se spočijemo od res sporne sezone. Ker bili smo novinci v ligi, mogli smo delati toliko več, se pripravljati, trenirati, bom rekel, ne rekvaj toliko več, kot vsi ostali, kajti imeli smo v ekipi veliko igralcev, ki niso imeli prvoligaških izkušenj, igralcev, ki so igrali drugo ligo in hitro so se mogli adaptirati in za vse to skupaj smo res porabili ogromno energije in dela, ampak na koncu se je vse to delo izplačalo in danes se. Amir, dejali ste, da je zdaj cilj peto mesto, ampak najmanj, kar morate storiti za osvojitev tega petega mesta, je premagati Domžale. V soboto naš gost v studiu, med drugim tudi športni direktor Domžal, Matej Oražem. Matej, kakšno pa je vaše sporočilo, ker je postalo že malce moderno, da si klubi sporočate, s kakšno taktiko bo kdo igral, da se malce zbadate v tistem pozitivnem smislu? Ja, bom se navezil na Amirja, pa bom rekel, da bomo mi tudi predstavili še par mladeničev iz naše mladinske akademije. Glede na to, da pač mi svojih ciljev nismo dosegali, mi rezultatskega cilja pač v letošnji sezoni nimamo več. Absolutno pa Amirju, ki je tudi pri nas deloval, en lep pozdrav v Koper in pa čestitke za še eno odlično tekmo in pa za eno izjemno sezono. Amir, verjetno ste slišali dobro, ne? Ja, ja. Ja, sem, hvala. Še enkrat najlepše hvala za čestitke, Matej. Tako da jaz se že veselim tega dogodka v soboto. Bivši sodelavci, mogoče še kdaj sodelavci v prihodnosti, ampak v soboto verjamem, da bomo oboji pokazali dobro igro in da bomo oboji odigrali nekaj tekmi boj, pač spati v igorju. Ja, zdaj smo se že malce dotaknili celo naslednjega kroga. Miha, si še hotel kaj dodati. Sicer, Amir, najlepša hvala za tole oglašanje iz obale, ker se nam pač lepo sliši, a ne? Čeprav boj, da ni pravilno in še enkrat čestitke za zmago. Najlepša hvala in prijeten večer še naprej, smo skupaj. Hvala. Hvala lepa. Enako. Hvala. Enako. Matej, ste pa iz Radume na nek način dobili, ne v tem rivalstvu, ne rekovajih rečeno, Roka Hanžiča, dodali ste ga v trenerski štab, prepoznali neko kvaliteto, kakovost, ki jo je on v končni fazi z Radomljani tudi v nekem delu sezone pokazal letos. Ne, vsekakor, on je, mislim, da zelo dobro začel sezono, potem so se pač enostavno v Radomljah odločil drugače, z Rokom smo pa mi že zelo dolgo sodelovali, on je bil pri nas in v igralski vlogi in pomočnik pri Luki Jezneru, ko smo bili ravno tako zelo uspešni, tako da to ni bilo neko veliko presenečenje in tudi, ko je prišel nazaj, je bil v bistvu snidenje po malo daljšem dopustu. Tako da smo zelo veseli, da se je Rok tudi vrnil. Mislim, da je ta sezona v veliki meri tudi njegova zasluga in pa seveda vseh ostalih v Radomljah, ki so odlično odpeljali letošnje leto. Ne dolgo nazaj, ne? Zdaj mi je to tudi prešinilo. Smo poslušali neke govorice, da ste se bojda tudi z njim dogovarjali, da bi sezono zaključil letos on na trenerskem položaju. Kaj je res na temu? Kaj je bilo tule v zadju oziroma kaj ste želeli s tem dobiti? Pa pravzaprav, ali to drži? Po tisti tekmi z Bravom v polfinalu, ki je bila in rezultatsko neuspešna in pa... Govorimo o polfinalu pokala? Seveda, takrat, ko smo načeloma nekako tekmovalno mi sezono zaključili, mislim, da so bile kar precej vroče glave, mogli smo zadeve malo premisliti, mogli smo se pogovoriti in mislim, da smo na koncu prišli do takšnih rešitev, ki so za vse zadovoljive in bodo pomagale, da bomo našo zgodbo zastavili na neki boljši način in da bodo potem tudi boljši rezultati, ker ostale stvari v klubu načeloma štimajo, je pa res, da pač rezultat ni bil tak, kot smo si želeli, ampak to je enostavno.
enostavno del nogometa. Mm. Mislim, da letos, če pogledamo sezono, da razen sosedov naših iz Radomelj ali pa Kopra, pa še Koper, mislim, da po današnji tekmi ne bo več toliko zadovoljen, da noben ni zadovoljen s svojim položajem na lestvici. Tako da je ena specifična sezona, kjer pa mislim, da moramo vsi to vzeti kot eno veliko motivacijo za naprej, pa da bo naslednja sezona še boljša in še bolj zanimiva. No, vendar lepa ena zelo dobra, kakovostna sezona za Koprčane, Dejan, da se bomo spet veselili. Ja, ne glede na današnji poraz, Ivico Kuberca imamo na naši zvezi takole v živo, na srečo, nasmejanega. Zaveda se, da so zmage in porazi sestavni del športa. Ivica je danes z razlogom znova z nami, bom dejal, tokrat sicer ne v studiju, ker smo ga tudi že gostili, ampak nadaljavo. Ivica, najprej lep pozdrav v Koper. Zdaj ne bomo preveč težili z vprašanji, kako ste in kako niste zadovoljni. Povejte nam samo, kako je bilo pred samo tekmo, kajti videli smo, glede na to, da ste odigrali zadnjo tekmo na Bonifiki, da so tudi solze malce prišle na obraz. Ja, ne, Ivica, se ne slišimo. Tule vas moramo prekiniti. Upam, da bodo kolegi iz režije zdaj le linijo spostavili še enkrat, pa se čez nekaj trenutkov vrnemo k vam. Matej, kakšen teden je bil tole za tudi slovenski nogomet, lahko rečemo, kar tri legende, vsak na svoj način v svojem klubu, so se poslovile od domačih navijačev, ne še dokončno, kajti še ena tekma je pred njimi in morda bo kdo od njih igral. Ne vem, kako je Senija Dom Ibričićem, če bo v zadnjem tednu v kadru. Ibro je zaključil. On je dejansko zaključil. Za Ivico nisem obesil. Za Ivico sicer nisem prepričan, za Tavaresa pa tudi ne. Tekmovalni vidik je to izjemno močan. Jan, Ivica je dosegel fantastičen zadetek v Sežani. Se spomnite tega zadetka? Ja, se Jan verjetno ne spominja ravno z naj... Ne, mislim, Ivica je moj star prijatelj. Skupaj sva pred tolkimi leti zmagala mladinsko prvenstvo. In sva v stikih in sva imamo zelo lepo prijateljstvo, tako da mu ne zamerim tega gola. Evo. Je bil zelo, zelo lep. Tako da. Ampak Kaljer je bila skupna zguba? Je bilo nekaj na temu, ne? Tako, jaz sem šel prvi dol in pol se mi on pridružil. Tako da tudi stanovanje so se delila, tako da imava par skupnih trenutkov, lepe spomine. Tako da, seveda Koper spremljam z navdušenjem in mislim, da do zadnjega sekunde prvenstva se ne bo vedlo kaj kako. No, vsaj k temu se bomo še vrnili. Mislim, da je vsaj del tega, kar je povedal Janko Privec, slišal tudi Ivica. Ivica, še enkrat lepo zdrav, verjamem, da se bomo zdaj bolje slišali, vidimo se. Torej, nekaj tistih občutkov pred samo tekmo, to nas zanima, res so vas preplavila čustva, ampak kar nekako pričakovano verjetno vse skupaj. Ja, lep večer vsem skupaj v studiju in vsem gledalcem z malimi ekrani. Ja, res ne vem sploh, kaj bi rekel, koliko emocij danes, koliko vseh nekih teh mešanih občutkov, nikoli več na Bonifiki, ne vem. Prvič, da sem ostal brez besed, da sem zelo zgovoren, da zelo rad govorim, ampak sploh ne vem, kaj bi rekel. Ne vem, sploh se počutim, nijem pojem. Ok, tekmo smo danes zgubili, ampak nič še ni konec, še vedno lahko upamo. In dokler je upanje, se bomo pač vsi skupaj dobro pripravili za to tekmo in gremo dati svoj maksimum v Ljubljano, pa na koncu, če ne Bog nagradil. Če smo si zaslužili, predvsem bomo prvi, če si nismo zaslužili, pa mislim, da moramo biti zadovoljni s celotno sezono, kajti res smo odigrali eno dobro sezono. Noben nas ni pričakoval na začetku tukaj, ker smo danes in evo, prišli smo do te situacije, da bo zadnje kolo odločalo o prvaku in mislim, da meni za konec karijere si ne bi mogli lepšega živeti v takvim stilu počati karijero. Ivica, mi zdaj gledamo posnetke tega dogajanja pred samo tekmo, tega slovesa. Tule je uokvirjena sedmica, dres, ki bo zdaj za 7 let, govorimo o številki, seveda upokojena. Ampak vi ste odigrali zadnjo tekmo na Bonifiki. Zadnji krok v Šiški vas verjetno lahko pričakujemo. Seveda.
pač na Bonifiki zadnja tekma, ampak ostala je še ta v Ljubljani. In, vsi skupaj gremo gor z zmagovalno miselnostjo, moramo se vrniti v ta ritem zmagovalni in potem pač se nadejati nekega dobrega rezultata Mure. Ivica, tudi občinstvo je danes res v veliki meri prišlo na Bonifiko. Včasih smo nekoliko kritični in se sprašujemo, zakaj gledalcev ni več. Zdaj ste tudi s to pokalno lovoriko verjetno malce sprovocirali občinstvo. Vaše slovo ne na zadnje. Vse je na nek način bilo nared za eno dobro tekmo. Kako ste doživeli verjetno v letošnji sezoni najbolj poln stadion doslej? Ne, res. Res se jim iskreno zahvaljujem prvega do zadnje, ko se danes prišli navijati na stadion in me pozdraviti še zadnjič. Res vsa čast, iskreno se jim res zahvaljujem. In res so danes bili 12 igralec, ampak kot sem rekel, nekako ni bil naš dan. Toliko priložnosti, ko smo imeli mi danes, mislim, da v prvem polčasu smo imeli toliko priložnosti za celi sezoni. Še nobeno tekmo nismo imeli toliko priložnosti. Res lepih priložnosti. Ampak tu je mogoče ta nek pritisk na redu svoje. Malo so se tresle noge pri teh zaključnih akcijah, a to je vse nogomet, ne smemo nobemu nič zameriti. Mi smo športniki, mi vemo, kaj je nogomet, enkrat ti vzame, enkrat ti da, ampak nič moramo gledati, se na vse to pozitivno, kot sem rekel prej, Koper je naredil en velik korak naprej, velik uspeh in še vedno smo tu, še vedno se lahko upamo na prvaka, tako da res jaz sem neizmerno ponosen na klub, na celotno ekipo, na cel strokovni štab, na vse ljudi, ki delajo v klubu. Res se jim iskreno zahvaljujem za vse, kar delajo za ta klub. Vsi dajo svoj maksimum in če bomo potem nagrajeni na koncu, to samo Bog ve. Ampak nič tudi, če ne bomo, gremo dalje. Nova sezona prihaja, moramo se dobro spočiti in gremo novim zmagam. Ivica mi je vzel iz ust toliko priložnosti, kot je Koper danes zapravil. Ne vem, če jih je v celotnem prvenstvu res kar po tekočem traku. Ivica, ne bomo vas preveč mučili. Hvala lepa za tole oglašanje. Še imam kakšno vprašanje. Ivica, moram se navezati na oba današnja gosta. Mateja Oražma imamo tule. Sam sicer gre iz vloge, ki jo vi prevzemate, ne, po koncu letošnje sezone, iz vloge športnega direktorja. A imate v beležki že sedaj kakšnega igralca Domžal? Vemo, da imate recimo Žuška v obrambni vrsti, ki danes ni igral. Pa mimo grede še tole pod vprašanje, bo igral proti Bravu, branilec Žan Žužek? Ja, najprej bi čestital Mateju za vse dosežke, ki jih je dosegel na svoji nogometni funkciji pri nogometnem klubu Domžala. Tako da vsa čast, nič glede igralcev v Domžalah še ne razmišljamo o tem, tako da, ko bo prišel čas, ko se bo začele nove priprave, se bomo mogoče tudi tam kaj oglasili, ampak bomo videli, to je še vedno vprašanje, ki se ga bomo postavljali, ko bo treba. Glede Žuška pač ni treniral, dva dni probal je včeraj, ampak ima probleme z adukterjem, danes on ni mogel pomagati, na našo žalost, ampak mislim, da je poškodba ni tako resna, da bi lahko Žan nastopil pač v nedeljo in pomagal ekipi do treh točk. Divica, in še to, ne, Jan nam je že povedal zgodbo, da ste bila skupaj v Italiji kot najstnika takrat še. Kakšno je vaše sporočilo Janu, ki bo oddelal še dve dodatni tekmi, potem, ko boste vi že recimo na zasluženem odmoru? Nekaj, kar je Koper doživel. Tako. Sploh s to izkušnjo, ki imate dlani. ne bi mu bil v koži, kaj ti enkrat sem to doživel in hvala Bogu, sam več ne bom doživel. Klub ne vem, ampak jaz, hvala Bogu, res tega ne privoščim nobenemu. Čustveno isto, močne tekme, veš, da moraš zmagati. Sramota, če te vrže ven drugoligaš. Ne vem, milijon vprašanj, milijon pod vprašanj, ampak mislim, da tabor ima kvaliteto in da bo to z lahkoto oddelal te dve tekme, kaj ti verjamem, da so nekako bolj izkušeni, imajo več močnih tekem od Triglava in mislim, da bo to ta vaga na tehnico, mislim, prevaga na tehnici in ja, kot te rekel, z Janom sva preživela zelo lepo obdobje, ima že od malih nog sva sto igralca in pol nas je potpeljala skupaj v Italijo, živela smo skupaj.
toliko lepih stvari, da bi lahko te našteval dva dni, kaj smo se doživeli, ampak to je Sinjan Veva in mi dva sva prijatelja in vedno bova, tako da jaz sem vesel, da ga imam njega za prijatelja in nič, ne vem, kaj bi rekel, spok ne vem več, kaj poje. Sem res, ne vem, toliko sem emocij, ne vem, prazen sem, nim pojem. Po moje najlepše se ozreti v sredo, na sredino tekmo v Celje. Mi bomo kmalo videli tudi nekaj posnetkov z tega finala pokala in nocoj verjetno lažje zaspati z mislijo, da ste že osvojili slovenski pokal. Ja, dobro. V Celje je spadlo vse tako kot mora. Še oni moj vložek v studiju, ko to malo nasmijali vse prisotne. Mislim, da je to super za slovenski nogomet, za reklamo. Gremo delati čim več takih stvari pozitivnih, da nas ljudje spremljajo, da nas ljudje podpirajo in da damo nekaj več temu slovenskemu nogometu, kaj ti si zasluži dosti več, kot se trenutno dogaja, kaj ti imamo to dobre igravce v vseh klubih, mlade igravce in ne vem, jaz sem, pa si želim nekega višjega malo nivoja, malo vse dvigniti in vi ste tej prvi, ki ste začeli in kot sem vam že čestitil takrat prodaj, vam se daj še enkrat čestitam, da dvigate ta marketing slovenskega fuzbala. Ivica, to je to. Zdaj pa res, hvala lepa. Kličemo tule iz ljubljanskega studija. Op. Op. Ivica, zdaj se moram jaz upravičiti. Sorry, ker sem prej rekel, da vas ne bomo preveč masirali, pa smo vas vseeno še. Ma, ni problem. Za vas vedno in kadarkoli me boste povabili vašo oddajo, kadarkoli si me boste želeli slišati, se bom rade volje odzval, kaj ti ste res ena super ekipa in jaz sem tu vedno za vas. Hvala lepa. Lepo je to slišati. Še enkrat čestitke za... Hvala, srečno. Še enkrat čestitke za vse v tej sezoni, kakorkoli se bo na koncu že razpletlo. Še enkrat lepo zdrav v Koper. Hvala Ivici. Jan, tale rezultat 1-3. Verjamem, da je mnoge šokiral, sploh glede na to, da je šlo za predzadnji krog, da je imel Koper vse v svojih rokah. Zdaj nima več. Še vedno sicer možnosti za naslov, ampak kako zelo pa je presenetil vas ta rezultat? Niti ne toliko skreno povedano, ker Radoljine so res v zelo, zelo dobrem trenutku. Tako da sem pričakoval težko tekmo. Koper po tistem 2-1 začel napadati in imel par lepih situacij za dati ta izničujoči zadetek. Nažalost so ga dobili in pol gre tekma v svojo smer. Radoljine so se dobro branile in mislim, da na koncu ne bom rekel zasluženo, ker Koper je imel zelo dosti priložnosti, ko ste že prej omenili, ampak nažalost je šla tekma v to smer za Koper in se bojo mogli na zadnji tekmi potruditi, da oni naredijo svoje in da pol pričakujejo kakšen pozitiven odziv iz Murske Sobote. A je lahko mora biti razlog za tale poraz tudi dejstvo, da so se Koperčani nekoliko izpraznili po finalu pokala. Si verjetno malce dali tudi Duška, trener je sicer dejal, da je ponosen na njih, da v slavju niso pretiravali, ampak vendarle se nekako v sebi verjetno sprostiš, ko prideš do določenega cilja, sploh če ga pred sezono najbrž niti nisi pričakoval. Ma ne, jaz ne verjamem v to. Jaz verjamem, da imajo zelo dobro strokovni štab in igralci so vsi, pač se je videlo tudi, ko smo bili dva tedna nazaj pred njih v Kopru, da je res ena taka pozitivna energija in tudi po izjavah Ivice se vidi, da je res ena zrela oseba in izjave so bile vse na mestu, tako da jaz mislim, da bolj je bil ta pritisk kot sproščenost. Pritisk po rezultatu, ki v prejšnjih tekmah je prišel, tako ali drugače, zdaj na tej tekmi ga ni bilo in se jim stvari niso poklopile, niso izkoristili tih šans in nažalost se mi je to na koncu, rečemo, izneverilo. Ja, in zdaj se ponovno selimo v Koper. Zoran Zeljković je z nami, pa bomo kar iz prve roke slišali, kaj meni strateg Kopra, ali je bil dejansko ta pritisk zmage v boju za naslov, tisti, ki je morda malce spodrezal noge Koprčanom, pa
to mora biti tudi ni ravno pravšnji izraz, kaj ti že prej smo z Ivico debatirali o tem, da toliko priložnosti, kot je danes Koper, zapravo jih morda ni, če malce karikiramo skozi celotno prvenstvo. Zoran, dober večer. Najprej, so vas resnično te zgrešene priložnosti danes v prvi vrsti stale tega poraza, teh treh pomembnih točk v boju za naslov državnega prvaka? Dobro večer. Ja, se strinjam, pač te vprašanje priložnosti so pač krive, da bi pomagali te tega, da imam članost pri slabi obrambi, energijsko strinjam v pripravi, pač mogu iti naprej in odpirati te. Ja, Zoran, malce smo tudi vas izgubili, očitno z linijo danes ni vse najboljšem ali po najlepšem redu. Poskušamo zdaj naprej še s kakšnim dodatnim vprašanjem, pa bomo videli, če zadeva funkcionira. Zoran, če nas zdaj slišite, torej, čaka vas definitivno še ta tekma, ki bo pa zdaj iz vašega izhodišča drugačna. Zdaj več ne odločate sami o sebi. Ste danes po tekmi začutili, bom rekel, strah, bojazen, veliko nezadovoljstvo, glede na to, da zdaj Koprčanom kaže slabše, kot vam je pred tremi urami? Ja, glede nas se situacija ne spreminja. Nismo dobro vedeli, da pač moramo dve tekme zmagati. Hvala Bogu, nač ni izgubljeno. Pač je pa res, da smo zdaj v drugi situaciji, ampak v življenju vedno zahtevamo od fantov, da naredimo kar je do nas in mi bomo se naredili, da probamo trenerski zaključiti. Prejeti trije zadetki, danes tudi spet z nekoliko premešano obrambno linijo, sploh na štoperskih položajih. Kaj pa to pomeni za zadnje srečanje proti Bravu? Žužek, Rajčević, kakšna je situacija zlasti z njima? Ja, Rajčević je bil že zdrav za to tekmo, pač to je bila moja odločitev, da sem ga postavil na klop. Mogoče bi bilo danes drugače, tudi jaz iskreno, bi marsikaj danes drugače, da bomo videli za naslednje tekmo, se vrne Žužek, to bo pač najbolj optimalno zborbico. Dejan, še eno vprašanje, skušava postaviti in dobiti kakšen odgovor. Imaš ti še kaj na zalogi? Ja, želel sem Zoranu v bistvu reči, ampak tisto, o čemer govorimo že praktično cel drugi del sezone, da je za Koper morda celo bolje, da v zadnjem krogu gostuje 10 zmag, 6 remijo in en sam poraz na tujem. Tole pa je bil doma že 6. poraz. Očitno se Koprčani bolje znajdete na tujem in morda je to, Zoran, lahko vaš džoker v zadnjem krogu v Šiški. Se pravi, mi moramo res vse narediti, da probamo pač pomagati in potem bomo videli, kaj nam bo to prinesel. Verjamem, da v Mariboru ne bo lahka tekma. Videli smo, kar mene veseli, da je naša liga pač poštena, da vsak gleda sebe, tudi razborljiva je. Tako da še enkrat, mi moramo gledati sam sebe in vsak pokazati, kaj nam bo to prinesel. Zoran, še tole, glede na to, da je vikend odhodov v pokoj, ne, igralskih, je Ivica Guberat že odigral zadnjo tekmo ali ga imate v mislih za Bravo še za kakšno minuto na igrišču? Ja, seveda ga imam. Ivica je pač pomemben del naše ekipe že celotno sezono. Prvenstvo še ni konec. Zoran Zeljković, hvala lepa za druženje tudi nocoj v oddaji Pod prečko. Seveda dobro tekmo proti Bravu. Bomo videli, kako se bo na koncu vse skupaj razpletlo. Hvala lepa. Pozdrav, Koper. Lepo zdrav. Zdaj je morda tudi trenutek, da si pogledamo lestvico, da ne bomo samo na okrog vsega, ampak da dejansko pokažemo, torej, kako zadeve stojijo na lestvici in videli boste, do kakšnega preobrata je prišlo. Maribor je prvi, 67 točk,
Koper 66, Olimpija 59, potem pa so tu še Mura, to so prvi štirje tudi evropski klubi iz našega prostora, potem pa Bravo in Radomlje, ki še bijeta bitko, mislim, da za peto pozicijo, Domžale na sedmem mestu, Celjani so osmi, Tabor, predzadnji Aluminij, pa je pravzaprav že tudi matematično drugo ligaš, Tabor bo igral pa dve dodatne tekmi z drugo vrščeno ekipo iz druge lige, torej s Triglavom. No, in zdaj predlagam še eno zadevo, da morda tiste posnetke iz pokala vidimo še enkrat, tokrat tudi s tonsko podlago, kaj ti bilo je res kar nekaj zabavnih scen, ne nazadnje tudi v našem studiu. Poglejmo si, kaj se je torej dogajalo na pokalu v Celju. Prisrčen pozdrav seveda tudi iz komentatorskega mesta. Zorana Zeljkoviča. Ravno kar smo slišali Zorana Zeljkoviča. Pravi... Brez rizika so se čule zjutraj, se ko igraj tako, kot igraš vedno in si naredil svoje in boš najboljši na terenu. Rekl sem mu samo malo v hecu, vzel si mi najboljši tekmo v Mariboru, ki bi lahko igral za konec in skupaj smo se nasmijala, ampak vse v najlepši pred. Najprej moram čestitati tebi, da si prepoznal tudi gospod ja. Dafne. Seveda. Vsa čast. Vsi trije se čestitamo. Se vidi, da je Eurovizija. V finalu pokala, ki bo čez 25 minut kapetan Kopra, podočil športni direktor. Vidno se je rešila. Mogoče sta zdaj rešila. Družbi generalnega sekretarja Nogometne zveze Slovenije, tudi selektor Matjaž Kek, ki bo zdaj le spremljal drugi polčas. Gremo gor na obrezu. Zati še nekaj, ne? Mitja mi je na poti Celje dejal, da je seboj prinesel potovalko, brisačo, dodatno oblačila. Žena ga je doma vprašala, kam greš, ne? Verjetno je mislila, če se bo odselil ali kaj podobnega. Je rekel, jaz sem izkušen, jaz vem, kaj moram imeti vse seboj. Mislim, tako me je oče naučil, vedno vzem eno stvar več in to korigiral te neke nešvače. Ja, Dejan je dejal, da ne smemo pozabiti na Maksa Barišiča in seveda sem to razumel kot namig, da ga moram povabiti tule pred mikrofoni. In zdaj Olimpija takole dviga pokalno lovoriko. Tule je Ivica Guberac, Radenko Mijatović mu je pokal že predal in takole ga je koprski kapetar skupaj s svojimi soigralci zdaj dvignil v zrak. No, to je bilo dogajanje v skrajšeni obliki tudi na pokalnem večeru, lahko rečem, ali pa celotnem dnevu, ki smo ga pospremili na Sportklubu. Čestitke seveda Koprčanom za pokalno lovoriko. Gremo po tekmah. Domžale, Celje, na koncu 1-1. Ibričić v 8 minuti z 11 metrov in pa Jon Šporn v 69 minuti za končnih 1-1. Te posnetke bomo seveda tudi videli. Matej, ocena, domžalska ocena oziroma vaša ocena za sezono Domžal letos? Ja, vsekakor sezono ne moramo biti zadovoljni. Naši cilji so vsako leto precej jasni in mi želimo prijeti v evropske tekmovanja. Nekako imamo občutek, da nam je tam tudi mesto. Letos nažalost tega nismo uspeli si zagotoviti in logično je, da zaradi tega ne moramo biti zadovoljni. Če je pa kaj, s čimer smo pa lahko ponosni, no, ali pa na kar smo lahko zadovoljni, pa to, da smo dejansko v drugi polovici sezone ogromno mladim fantom ponudili priložnost. Mitja Jelinić jo je izkoristil in začenja praktično vse tekme, prišel tudi reprezentance, tudi te fantje, ki pa zdaj v teh zadnjih tekmah dobivajo nekaj več priložnosti, pa nakazujejo, da je treba že z naslednjo sezono na njih resno računati. Zdaj nas seveda najbolj zanima, ne, tudi vse to dogajanje v pisarnah, da takole rečem. Vidimo Senijada Ibričića, ki je na ta način dosegel svoj zadnji zadetek. O njegovi karieri bomo še kasneje, kot tudi o karieri Markosa Tavaresa. Zdaj pa, Matej, kako boste od prihodnjega tedna praktično naprej razdelili vloge v klubu? Veliko se je govorilo, Ibričić prevzema mesto športnega direktorja, Matej Oražem gre v lokalno politiko, vsaj za enkrat, prihaja nov trener, ne prihaja.
kaj lahko že sedaj razkrijete in poveste? Zdaj nam ima pa bodite pripričani še kakšno vprašanje. Ja, bom poskušal biti, kar se da temeljit. Senijad prihaja v to vlogo nekega klasičnega športnega direktorja. Moja vloga že nekaj let ni bila več takšna. Naše delovanje je že nekaj časa nazaj presegali neke okvirje, ki smo jih imeli zastavljene pred 12-13 leti, ko sem jaz prvič prišel v klub. Torej, reorganizacijo sva nekako s predsednikom začela že dve pa pol leti nazaj. Potem smo pa pač enostavno pravi kader potrebovali za to narediti in mislim, da je Senijad kot nalašč zdaj le prišel za to, zaključuje kariero, to je zadeva, ki ga zanima, zadeva, mislim, da bo v tej vlogi lahko tudi zelo uspešen. Nikoli nismo javno objavljali tega, niti je koga zanimalo, no, ampak jaz že ves čas zadnjih 3 leta upravljam nekako vlogo izvršnega direktorja, kar pomeni, da povezujem naše službe. Mi imamo v klubu trenutno skoraj 130 odvisnih oseb, kar pomeni, da je dejavnost kar široka, tako da imamo nekakne segmente razdeljene in sodelavci, ki jih imam, izjemno delajo in bi se jim tudi danes zahvalil, ker predvsem Tina in Grega sta včeraj organizirala eno izjemno poslovilno tekmo za našega Ibrota. Tudi mladinski center tukaj nekaj odnese, vedno bolj sodelujemo z našimi sosedi iz Doba in koordinirati vse to ni lahko, tako da mi bo pomoč, ki jo bo Ibro prinesel na tem strogo športnem delu, še kako dobrodošla in nekako sem midva to planirala že lani, pa je bilo malo drugače zamišljen, kako bi on zadeve zaključil. Potem zaradi korone in vsega skupi, pa malo Evrope in vsega, je potem se odločil, da je podaljšal. No, zdaj je pa dokončno zaključil in mislim, da je čas kar ta prav. Mi smo pripravljeni, on je pripravljen in mislim, da bomo v naslednji sezoni kadrovsko okrepljeni, še močnejši in še nevarnejši. Matej, zdaj, če ostanemo pri teh konkretnih vprašanjih kadrovskih, da tako rečem, ne govori se veliko samo o tej dopolnitvi oziroma spremembi na položaju športnega direktorja, ampak se veliko govorilo tudi o morebitni zamenjavi trenerja, pa nas zanima, koliko resnične so govorice, da naj bi prišel Slaviša Stojanović. Vemo, da je tudi Luka Elsner trenutno prošen, vaš bivši trener, da je tudi Dejan Đuranović v zadnjem obdobju začel uveljavljati mlade nogometaše, tisto, kar ste mu malce očitali po zimi, ko sem še enkrat danes prebral vaš intervju za Sportklub, skratka vse v povezavi s tem trenerskim vprašanjem. Ja, mi smo, kot sem rekel, po tisti tekmi z Bravom v polfinalu pokala, ki je bila za nas nekako prelomna, naredili kar temeljito analizo. Po pogovorih in pa po razmisleku smo se odločili, da zdaj nam na mestu glavnega trenerja ne bomo nadaljevali. Ampak kot sem že tudi po zimi pa jeseni razlagal, to narediš v trenutku, ko najdeš nekaj boljšega. Res je, Slaviša je naša prva izbira. Naša velika želja, mi smo tudi z njim že začeli pogovore, mislim, da smo na dobri poti. Lahko bi rekel, da smo tik pred tem, da zadeve realiziramo, so seveda še neke podrobnosti, ki jih je treba urediti, pa so bolj birokratske narave, kot pa, bom rekel, strokovno-tehnične. Tako da pričakujem, da bomo v kratkem to lahko naredili, da bo odvodil seveda še zadnjo tekmo. Korektno se bomo tudi od njega poslovili iz mesta glavnega trenerja. Zaenkrat bo pa ostal še v klubu, kako bo se on odločil, kakšna bo njegova prihodnost, to bo seveda njegova odločitev. V klubu je pa vedno dobrodošel, on je že zelo dolg časa z nami in mislim, da celotna ta ekipa vseeno so naredili pomembno delo, zato se jim je treba zahvaliti. Dejstvo je pa, da želimo tako rezultatsko kot na nekih drugih področjih še več in v ta namen bomo zdaj z Ibrotom pripravili akcijski plan in ga poskušali udejanjiti. Korenite spremembe se torej obetajo. Če smo prav razumela, z vaše strani ni nobenega zadržka več, kar se trenerja tiče. Ne. Okay, absolutno ne. Torej, se čaka samo še finese. Da gre zadeva na papir, ker v nogometu dokler še tako. Ni. Dokler ni, no, ampak je pa od prvega dneva, ko smo se odločili, da bomo šli v menjavo, bila to naša prva izbira. Jaz ti Slaviša še nisem imel privilegija sodelovati in
vedno mi je všeč, da se od vseh trenerjev, ki so pri nas, tudi jaz kaj naučim, ker kot smo na začetku že ugotovili, da neke hude igralske podlage nimam in se poskušam preučiti na druge načine. Jaz mislim, da od Slaviše se bomo vsi v klubu lahko ogromno naučili, v kolikor seveda nam bo se uspelo zmeniti, ker pa jaz trdno verjamem, da nam bo uspelo. Mogoče lahko še, Slaviša je vodil reprezentanco. Uspehi z Domžalami iz preteklosti govorijo sami zase. Bil je tujini, bil je prvak s Crveno zvezdo. Kakšni so bili, kaj ste postavili na mizo, da ste ga prepričali, bom rekel, v to, da je zadeva tako zelo blizu? Kaj ste lahko ponudili vsem skupaj? Kakšno zgodbo, ne na zadnje? Tukaj bi samo dopolnil, da bi bil prvak s Crveno zvezdo, ne s takšno Crveno zvezdo, kot je danes, ampak takrat, ko tudi za šampon niso imeli. Ne. Bili smo takrat nekajkrat v Beogradu v tisti njegovi turbulentni sezoni, pa smo mali iz prve vrste spremljali. Jaz mislim, da mu predvsem ponudimo lahko stabilnost, ponudimo mu lahko plejado odličnih mladih igralcev, ki bi jih rad razvijal. Ni bil pogosto v situaciji, ko bi lahko delov, ne, bolj sistemsko, bolj na dolgi rok, to je pa nekaj, kar je naš zaščitni znak, to je nekaj, kar je naš predpogoj za vsakega trenerja in jaz verjamem, da je predvsem naša vizija, naša filozofija tisto, kar ga je pritegnilo. In pa seveda lepi spomini, mislim, da tistih sezon pod njegovim vodstvom nihče pri nas v klubu nikoli ne bo pozabil in tudi on ne. Tudi on je na podlagi tega uspel potem zelo, zelo lepo kariero narediti kot trener in kdo pa ve, morda je pa prišel pa ravno pravi trenutek, da se vrne, da lahko skupaj spet kaj velikega naredimo. Predvidevam, da bodo tudi cilji temu primerni, da gradite to novo ekipo oziroma ves ta kader okoli samega igralskega kadra takšen, da bi se nekako Domžale znova vrnile na nek način na pota stare slave. Absolutno, mi moramo ciljati na prve tri mesta v ligi, ki je edina prinaša Evropo. Zdaj pa vidimo sami na lestvici, okolikor si na prvih treh mestih, si pa vedno tudi bliži čemu več. Tako da mogoče v tem trenutku ni pravi čas o tem preveč govoriti. Zdaj je pravi čas, da se lotimo dela, da začnemo sestavljati tako igralski mozaik kot ta kadrovski, ki je v veliki meri že sestavljen, da to vse skupaj povežemo in da čim bolj uspešno štartamo v novo sezono. V zadnjih 10 letih nismo imeli velikokrat možnosti imeti prosto poletje, če temu tako rečemo, ne, pa se pripravljati samo na une prvenstvene tekme in jaz mislim, da je to ena zadeva, ki jo moramo poskušati izkoristiti in iz tega svojo prednost narediti za naslednjo sezono. Vidimo, da nekak klubi, ki nimajo te evropske obremenitve, lažje preidejo nekak v to nevarno cono. Ko si enkrat zgor, je pa vse možno, videli smo s Koprom, sicer se je danes drugače obrnil, ampak takrat, ko ti gre, te pogosto tudi sreča rada pogleda in želimo priti v to situacijo spet tudi mi. Zdaj, prej ste dejali in to drži kot pribito, da so Domžale znane potem, da razvijajo mlade nogometaše, ampak zdaj bodo rezultati oziroma bo rezultatski imperativ znova nekoliko višji, zahteve letvica bo više postavljena, bo šlo to skupaj lovljenje najvišjih mest in razvijanje nekih novih Benjaminov, Ileničev in tako dalje. Ja, bo moglo iti. To je nekak prna stalnica. Zavedamo se, da je eno drugo malo izključuje, no? In da ni medsebojno dopolnjujoče. Težko je imeti mlado ekipo in napadati najvišja mesta. Ampak mnogokrat smo v zadnjem času dokazali, da je to še kako možno in verjamem, da bo tudi v naslednji sezoni tako. Tako da rezultatsko imperativ ne bo nič večji, kot je bil letos. Tudi rezultat je pri nas zelo redko razlog zamenjava trenerja, ponavadi je tu še kakšna druga zadeva, da si želimo enostavno še kakšne druge aspekte zboljšati, predvsem kar se tiče tega dela z mladimi. In jaz verjamem, da ko bomo te zadeve speljali korektno, da bomo potem tudi rezultatsko bliže, da bi bil pa samo zaradi tega, ker bi pa Slaviša prišel naš cilj veliko drugačen od tistega, kar imamo trenutno, pa ne. Mi imamo zelo jasno vizijo že predvsej dolgo časa, od tega tudi ne odstopamo preveč
In to nam omogoča, da nekako trajnostno rastemo, da ves čas se širimo, da ves čas širimo svoje poslovanje, da obstojimo tudi v teh časih, ki niso najbolj ugodni za nogometne klube. Tako da mi preveč oscilirali ne bomo iz svoje poti, ki je zelo jasna. So pa to za trenerja izjemno visoke zahteve in tudi za športnega direktorja. Tako da jaz se veselim že, da se bomo tega lotili in da verjamem, trdno verjamem, da bomo tudi pri naših ciljih uspešni. Meni se zdi, da bo imel športni direktor tudi nekaj sladkih skrbi, sploh če pogledamo ime Mitje Ileniča. Ekspresno ste ga uveljavili, verjetno ga boste temu primerno tudi težje zadržali zdaj. Ja, vsekakor. Trenutno se še pogovarjamo in dogovarjamo o tem, da bi najprej ga za vse skupaj nagradili z novo pogodbo, ker mislim, da si je predvsem Mitja svojim odnosom in svojimi igrami to zaslužil. Bi pa izpostavil mogoče dejstvo, ne, da recimo Mitja Ileniča debitiral že konec lanske sezone ravno v taki tekmi, kot je bila morda zdaj ta Ibrotova s Celjem ali pa taki nas čaka z Radomljami. In jaz mislim, da so to res neprecenljive izkušnje in kadar imamo možnost, mi to mladim fantom radi ponudimo tudi zelo lepo gesto. Je Ibro naredil na tekmi, ko je namest njega vstopil Luka Topalovič, ki ima šele 16 let. Tudi Lovro Golič je že debiteril, ravno tako kadetski reprezentant. Tako da pripravljamo enostavno ta teren in vsaka taka izkušnja, mislim, da je za te fante zelo pomembna. Je pa verjetno vsak primer, kot je pač Mitja Ilinič, največja radost za vse, ki smo v klubu. Ne samo zaradi tega, ker je odličen na igrišču, ampak ker je res super fant, no, in bi bil igralec, ki si ga vsaka ekipa želi. Tako da, če se navežem na drugi del, ja, absolutno ga bo težko zdaj le zadržati. Ima številne snubce, ponudbe so tudi relativno v zelo visokem rangu, glede na trenutno stanje na trgu. Normalno je, da želja športnega dela je, da čim dlje ostane, da ga razvijamo še tukaj, bomo pa videli, ali bomo uspeli to zadevo realizirati na en ali na drug način, ampak v vsakem primeru bomo pa poskušali poiskati tisto varianto, ki bo predvsem za igralca najboljša. Nekak takrat, ko lahko na to vpliva tudi klub, poiskušamo tako usmerjati igralce, mislim, ne vem, Benjamin Šeško je en izjemen primer, takrat smo imeli Manchester City, pa Italijane, pa veliko evropskih klubov, pa smo bili vsi skupaj zelo fokusirani na Salzburg, no in danes se kaže, mislim, da je bila to recimo zelo dobra poteza. In tudi s tem želimo tem mladim fantom pomagati, ker je njim pa definitivno v teh letih izjemno težko, sploh ko so mal uspešnejši pa mal bolj izpostavljeni, kot je primer teh dveh fantov. Matej, zanima me seveda, kaj je vaš naslednji korak v karieri, če zdaj boste za nogomet potrošili manj energije mogoče? Ja, vse to usklajevanje vzame kar veliko energije, no? in vsi te sestanki in to, kar delam. Jaz v nogometu res uživam, še vedno je to moja sanska služba. Mi je pa dejstvo, da imam pač ambicije tudi v lokalni politiki, to sem tudi že pred novim letom, mislim, da relativno jasno povedal. Jaz sem se tega projekta, tako kot vsakega drugega, v svojem življenju zelo resno lotil in prepričan sem tudi, da mi bo uspelo. Tako da v nogometu me bo malo manj, bom pa lahko tako klubu, kot pa nogometu nasploh verjetno v neki drugi vlogi ravno tako na uslugo in marsikaj pripomogel k razvoju, predvsem k tistim stvarem, ki nam mogoče v Domžalah ta moment najbolj manjka, to pa ta nesrečni infrastrukturni del, no, kjer pa moram reči, da v 13 letih, ker sem v klubu, se ni nič premaknilo, pa ne zaradi kluba, ki seveda ima tukaj zelo zvezane roke, ampak predvsem zaradi neposluha lokalne skupnosti in verjamem, da bomo lahko skupaj to spremenili v prihodnje. Vi ste mi prav vzeli iz ust, ravno to sem hotel vprašati, je to morebitno županovanje vendarle povezano tudi s športom na nek način oziroma s to infrastrukturo, kjer v Domžalah nekako ne uspete narediti koraka naprej, kajti resnično je malce nenavaden prehod recimo nogometašev iz slačilnice na igrišče, o tem se javno sicer ne govori preveč, pa je fino, da recimo na eni takšni oddaji, kot jo imamo namenjeno, vsemu temu rečemo še kakšno več. Jaz se bojim, da smo to še vedno edini
Evropi. Ne. Jaz nisem še najdel podobnega primera, pa smo bili že na številnih gostovanjih. Če za trenutek se pomudimo pri infrastrukturi, mogoče niti ni največji problem. Sama tribuna nam primanjkuje igrišč in mi s svojim mladim igralcem, ki so res najboljši v Sloveniji in vrhunske kakovosti, ne moramo nuditi pogojev za trening, kot si jih zaslužijo. To je tista največja rana, tribuna sama po sebi, mogoče niti ni tako bistvena, je fino, predstavlja pač nek tudi statusni simbol. Zakaj pa to še bolj žalostno, pa to, ker to v poslovanju občine pa predstavlja res tako en majhen del, tako malo bi bilo potrebno za to, da bi te zadeve lahko uredili, da sem res žalosten, no, da tega do zdaj nismo uspeli. Kar se pa tiče potem lokalne politike, pa to čist druga zverina, tukaj potem infrastruktura, pa komunala, pa šole, pa vrtci, tako da pravim, šport je res en majhen del, ampak z zelo mal truda in tudi z relativno zelo majhnimi finančnimi sredstvi. Jaz mislim, da v Domžalah bi lahko tudi ob pomoči Nogometne zveze Slovenije postal res en močan center in jaz bom tudi v tej vlogi, v kateri sem trenutno ali pa v novi vlogi na tem delu tukaj poskušal pomagati ali aktivno ali pasivno, kolikor bo šlo, no. Ne pa čaka na lokalnem nivoju precej veliko hujših izzivov in pa bolj zapletenih, mogoče tudi kot so te športno-infrastrukturni. Tako da bi težko rekel, da je to zdaj ključni razlog. Bom pa izjemno vesel, kolikor bom svojim angažmajem lahko pomagal našim otrokom, da bi končno imel mečken bolj primerljiv, ne samo strokovno delo, ampak tudi ta infrastrukturni del. V končni fazi oba moja sinova že trenirata, tako da bo to tudi eno delo za prihodne generacije. Zdaj sva ob teh konkretnih odgovorih, povezanih z Domžalami, kar malce zapostavila Jana, bova šla malce še na... Seveda, Domžale je trenutno na sedmem mestu, kot slišimo, neravno pretirano zadovoljni. Enako velja, verjamem, tudi za Celjane, ki so osmi. No, Sežanci pa na deveti poziciji. Jan, zdaj, deveta pozicija je pa ni, ne, za vas. Verjetno pred, kaj povem, novembra, decembra bi bili nezadovoljni. Zdaj, potem, kar se dogajalo zadnje 3-4 kola, spet ni tako zelo slabo, ker bi dejansko lahko bilo tudi slabše v tem smislu, da bi celo zadnja tekma z Aluminijem lahko v nekem momentu odločila. Ste se že pomerili s tem, da ste deveti in da je treba zdaj glavo nastaviti na te dodatne kvalifikacije oziroma dodatni dve tekmi? Ja, še posebej včeraj po prvem polčasu v Mariboru ni bilo lahko gledati to, ker pač, če bi odločila zadnja tekma v Kidričevem, bi nas zmaga Kidričevno pahnila direktno v drugo ligo. Ja. Tako da, ja, ni bilo vse tako lahko gledati te zadnje tedne, še posebej, ker naš status, da zgubljamo te tekme 1-0 z našimi šansami. Nič proti ena, ja. Tako. In neizkoriščene šanse in tako naprej. In, mislim, da tudi mi ne smemo biti zadovoljni z devetim mestom, seveda. Z kadrom, ki ga imamo, z tekmami, kako so se odvijale in po tej res dolgi sezoni vse skupaj. Zame iskreno je prva sezona, tako kar lansko leto zaradi korone se začela kasneje in je bilo zame bolj normalno, ko sem prihajal v tujine, začet nekaj avgusta. Zdaj vse skupaj, ko se začelo že julija in se to vleče, zdaj že v bistvu vse do skoraj junija je kar dolgo vse. No. Tako da mislim, da tudi moramo res zdaj zadnje tri tekme in tiste dve, še posebej tiste dve odločilne, strnite naše glave in se nekako prepriča, da si seveda to ne zaslužimo, ampak to moramo pokazati tudi na igrišču. Ni dovolj, da mi govorimo in da gledamo, imamo boljši igralce, bla, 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 ampak da v bistvu to pokažemo na igrišču in končno odigramo dve tekme, kot se hoče. Kaj se povede? Želel sem malce dejati Janu, da sem analiziral nekoliko rezultate tabora z lansko sezono, delal neke primerjave, kar 15 točk manj ste osvojili kot v lanski sezoni, pa nimam občutka, da je Sežana oziroma tabor, da je doživel takšne spremembe v igralskem kadru. Vse je nekaj novih igralcev, ampak se mi zdi to okostje od vratarja pa do najboljšega strelca v mestu, tudi nogometaša zvezdne vrste in obrambe, da niste torej doživeli takšnih sprememb. Po čem je težava? 7 porazov v zadnjih 8 krogih, celo zdaj
5 zaporednih porazov. Veliko se govori o finančnem stanju, ki naj ne bi bilo najbolje. Je dejansko to slednje morda tisto, kar v glavnem trenutno ne štima, da so potem tudi rezultati takšni, kot so? A ne, v bistvu ta naša situacija se vleče že od oktobra. To je že takrat novembra, decembra smo imeli en zelo slab 7 tekem zaporednih z 1-0, ko smo zgubili, tako da ni to zdaj zadnje obdobje, tako da to ni več samo naključje, ni več samo se nam dogaja, pač že nekaj časa in dobesedno ne veš, kako priti, če bi vedeli, verjetno prišli ven iz tega. Ja, tako da, na koncu, tudi na treningu, ni slabega vzdušja, tudi na treningih se gre na nož, se gre dobro, ampak enostavno pol na tekmi naš zmanjka v ključnih trenutkih in se nam to ponavlja, tako da ponavljam. Nas čakajo nas res dve zelo pomembni tekmi za nas kot igralce, za klub kot klub in seveda za 100% tudi za obstoj kluba, po mojem mnenju. Tako da mislim, da je zelo dosti na tehnici in se moramo vsi tega zavedati. Vidiš, Jan je zelo korekten do kluba, noče omenjati nekih zadev, o katerih se sicer veliko govori v javnosti, pa morda bolje, da ostane pri tem, da ste res povsem fokusirani na ta obračun s Triglavom. Ste si ogledali kakšno tekmo Triglava že? Nas opozarjajo vseh strani, tako da vemo, da so mlada ekipa, vemo, da so tudi ta sistem, jaz se bom prvi znašel v tem sistemu, da v bistvu igraš z ekipo, ki prihaja iz zelo dobrega obdobja in ti si ekipa tista, ki prihaja iz zelo slabega obdobja, tako da tle verjetno tudi igra glava velik, ima velik vpliv, tako da kot je že sam Ivica prej omenil, ki je bil lansko leto v tej situaciji, ni najlažja situacija za igralce, ampak verjamem, da imamo dovolj izkušeno ekipo in te mladi igralci, ki so povezani z nami, imajo dovolj dober karakter, da bomo v teh dveh tekmah pokazali tisto, kar znamo in res odigrali teh 108 minut na visokem nivoju. Pred tem pa vas čaka še Aluminij, dobro, vas osebno, ne, ker smo dejali, da imate rumene kartone, ampak zdaj mene osebno zanima, jaz bom z vami v Kidričevem, se moram pripraviti na kakšne igralce, ki jih še nismo videli, ali boste vendarle v glavnem igrali s to ekipo, ki je nosila levi delež bremena, bom tako rekel, v tem rednem delu? Ne, to je sveda odločitev trenerja, naslednja tekma nas čaka že v četrtek, tako da potem tista naslednji četrtek s Triglavom na to. Tako, čez 10 dni. Tako je. Ja. Aluminij pa v soboto. Ja. Tako da je pač hitro, ni dosti časa za počitek, tako da seveda nekateri igralci, ki niso igrali dosti časa zaradi poškodbe in tako naprej, verjetno morajo priti še v ta 100% tekmovalni ritem, tako da verjetno bojo oni igrali. Zdaj pa kaj več je pa na trenerju, seveda so njegove odločitve in z verjetno bo pravil seveda tudi neko ekipo in informacijo, ki si jo želi imeti pol tudi naslednji četrtek. No, ampak en igral pa res že dolgo časa ne igral, ne? Dejan, to preverjava, to govorica. Ja, se želim ga vprašati, v kakšni formi je pa vaš trener. Želimo napeljati malce. Vaš vratarski trener. Vratarje. Vasi Simčiču, že nekaj časa se govori, da mu manjka, in to je dejstvo, en nastop do 250. okroglega. Dobro, Arjan Renner verjetno v nizkem štartu čaka na priložnost in jo bo verjetno dobil v soboto, ampak ste v klubu morda razmišljali tudi o tem, da bi Vasja vskočil za kakšno minuto. Sposoben verjetno je, ne? Ja, Simke je spreman. V fitnessu dviga dvojno kilažo. Ne, mislim, da je 100% pripravljen zdaj. Mislim, da že lansko leto je bila ta zgodba glede 250. nastopa in ne vem, zakaj pol se v zadnjem krogu ni odločil za to, oziroma v klubu se niso odločili, tako da mogoče je res zdaj šansa za tudi za malo to tenzijo pred kvalifikacijami malo dati na nek malo spustiti, tako da mogoče je ena dobra prilika, da odigra za njih 5 minut. In da se še nekdo poslovi z neko uradno tekmo, tega imamo zdaj res ogromno. Še rad poprime za kitaro in kaj zapoje? Meni še nije. Ne, vemo, sem videl kakšen posnetek njegov, tako da ja, ima kar posluh, tako da ne moremo
Jan, mi tole za menoj že lahko gledalci tudi vidijo kar nekaj fotografij iz obdobja, ko ste bili kar pogosto poleg tudi same reprezentance. Vemo, da ste z mladimi, kot mlad nogometaš, šli takrat v Italijo. Zagotovo predvidevam, no, da vam je in kultura, hrana, okolje v Italiji ustrezalo. Vam je, sam bi se kar strinil z Italijo. Ja, Italija je pač bila itak, mislim, da želja, kaj zdaj moram reči, obalnega ali kakšnega. Obalnega pasa. mislim, da Serija je zelo blizu vsem igralcem pač tega obalnega. Ja, primorske. Ja, primorske, tako je. In seveda smo v tistih letih, ko sem jaz bil mladinec, kadet, je bila italijanska liga na res visokem, visokem nivoju, tako da želja in je bila seveda priti nekega dne v Italijo in se to vse delalo na temu. In seveda tisti prestop v Cagliari je bil razrešitev enih prvih mojih sanj, tako da ja, seveda. Italija, glede stila življenja, glede hrane, glede vsega. Dobro, je, tudi vratarska šola. Ja, je zelo, zelo. Čeprav jaz tle, to je še ena taka tema, ki se lahko zelo poglobimo v to, tako da nisem tip človeka, ki gleda samo recimo italijansko. Jaz mislim, da mešanica vsega, na koncu je tako važno, da jo braniš, ne? Ampak tisto forsiranje samo enega stila mi ni preveč reč. Tako da mislim, da če bi vsak golmanski trenerji oziroma strokovnjaki na tem področju vzeli recimo, ne vem, že iz Nizozemske, kako dobro igrajo z nogo, ne? Od njih vzeli neke vaje, pa recimo ja, tehnika golmana v Italiji je na svojem nivoju, tako da pač od vsakega vzeti neki nekaj dobrega je pol pride na koncu tisto, kar mislim, da naredi golmana uspešnega. Evo. Tule gledamo nekaj vaših uspešnih reakcij na tekmi z Muro. Je tole, sej kmalo, ja, se bomo, tekme, ja. Kmalo se bomo iz Italije preselili na Cipr, ki vam je tudi zelo domač, tam ste celo odigrali doslej največ ligaških tekem, več kot v Sloveniji, mimo grede, to morda kdo ne ve, ampak vseeno, če za hipec še ostanemo v Italiji, edino tekmo v italijanski serije, a ste pa seveda odigrali v dresu Udineze in ne Cagliarija, kamor ste najprej odšli, a ne? Tako je. V Cagliariju sem igral takrat pokalne tekme in se pol po enem letu preselil v Udine. K Samirju, tako da na koncu bil nekaj časa tudi rezerva in pol na eni tekmi v Genovi se je poškodoval meniskus in sem uskočil notri. Začelo se kar obetavno, ampak pol sem imeli kar zahteve napad, tako da Milito v tistih letih je bil res na nivoju, rečem. No, zdaj pa se bomo malce preselili na Cipr, kajti verjamem, da je zdaj mi iz režije pravijo, da potrebujemo še nekaj trenutkov, da se povežemo z Blažem Vrhovcem, ki si seveda kruh zdaj služi pa na se Cipru. Ciprsko zgodbo lahko dejan tudi začnemo z Janom v končnem. Ja, sej sem ga želel vprašati, kajti ravno nedavno nazaj smo spremljali obračun med Anortosisom in Pafosom, na nek način slovenski dvoboj je bil to. Nismo si želeli sicer tistega, kar se je zgodilo po tekmi, ampak Jan, to sta tudi vaša dva bivša kluba na Cipru. Kakšni so spomini na to ciprsko, kar štiriletno obdobje? Zelo lepi. Iskreno povedano, prvi kontakt iz Cipra me ni prepričal, ko so mi moji agenti povedali, da me pač Anortosis hoče. Nisem razmišljal o tem, sem hotel ostati v drugi italijanski ligi, ker pač se nisem predstavljal niti, kaj pomeni Cipr. Še na mapi sem gledal, kje je. Iskreno povedano, je bilo zelo, zelo lepo presenečenje za mene. Še posebej, ker sem prišel v tistih prvih dveh letih v klub, ki je, rečemo, med top 3 na Cipru. In vzdušen vsaki tekmi je bilo res fantastično. 11-12 tisoč glava množica na stadionu, ki je zelo blizu igralne površine, je res lepo igrati, tako da je ta grški stil navijenja z baklami, lepo je, no, pač zelo, zelo prijetno presenečenje in pomembno je tudi pravilna odločitev.
tudi iz življenjskega vidika, z, kot sem že prej rekel, z mojo punco. Moja punca je doloživala neizmerno. Tako da je tudi kakšenkrat moram na naše spremljavke misliti, ko pri kakšni odločitvi. Kako je bilo živeti v tistem delu mesta Larnake, kjer ste živeli? Lepo, lepo. Mislim, kako se reče v tistem delu mesta? O Roklini. Aha. Ja. Bomo zdaj kar iz prve roke preverili, kakšno je tam stanje. Blaž verjetno že ve, o čem govorimo. Takole mahamo iz Slovenije Blažu Vrhovcu v Larnako. Blaž, dober večer. Dober večer, lep pozdrav Slovenijo. Kako je v tem delu mesta, kjer je živel tudi Jan? Pa je pa super, tako kot je Jan rekel. Tudi življenje na splošno se ni za pritožiti, tako da lahko sem ponovim njegove besede, da kar se tiče samega življenja je super. Kako pa je trenutno na Cipru? Je človek ob teh temperaturah trenutnih, ob vsem tem, kaj se dogaja počasi v tem letnem času, bolj razmišlja o vodi, recimo o čofotanju, kot včasih naš Jaka v fantasy kotičku, ali pa je vendarle v tem trenutku bolj v spredju nogomet? Pa ja, mislim, lahko te zanese, če si tak tipno. Jaz nisem, tako da. Tudi situacija v klubu je taka, da se še vedno borimo za Evropo, da je vse skup še zelo blizu in dejansko zadnja tekma direktno odloča o tem, kdo bo šel v Evropo, tako da smo vsi napolno fokusirani na to zadnjo tekmo in tudi vse te prejšnje tekme v play-offu je bilo tako da bo dosti časa za počitek po sezoni. Blaž, včeraj ste gostovali v Nikozi, 1-1 je bilo proti Apoelu, vi ste tekmo začeli, po slabi uri odšli na klop. To je bila zelo pomembna tekma. Če bi zmagali, bi imeli nekakšen pole position, bi lahko rekel, celo v troboju za tisto drugo mesto, ki še pelje celo v kvalifikacije za Ligo prvakov. Ja, škoda. Res škoda, da nam ni ratala po dobri uri igre. Se mi zdi, da smo so z enim manj ostali, ampak smo imeli celo boljše priložnosti za tisto odločilen zadetek. Tako da sem imela ne 300% priložnosti, bi rekel. In ja, nekako se ponavlja zgodba čez celo sezono. Tudi kaj vsi mediji piše o tem, da smo mi dejansko imeli največ nesreče v teh zaključkih tekme. Tako da, ja, škoda, no, ampak nijemo zdaj kaj, treba je zasigurati to Evropo v zadnjem krogu in to je to. Je pa bila sreča prejšnji teden na vaši strani, ko ste dosegli zadetek, pa ne samo sreča, jasno, tudi znanje, in odločili, bom rekel kar slovenski dvoboj na Cifru proti Pafosu, zdaj vemo, o čem govorimo, po tej tekmi se je moral posloviti Darko Milanič, pa ne samo on, tudi njegova sodelavca Saša Gajser in Sandro Blodek. Blaž, verjetno si niste mislili, da boste toliko Slovencev z vašim zadetkom odgnali na nek način z Cipra? Ma dober, jaz sem, nisem v tistem efektu, ko za danes je sigurno vesel, ampak takoj po tekmi sem se nekako rekel, da mi je žal za to, da sem glih njim zabil, no, ampak ker res gojim veliko spoštovanje do Gajsija, do trenerja Milaniča in vse, kar smo skupaj naredili v Mariboru, je veliko več vreden, kot pa to, da kot pa ta zgodba tukaj, tako da ja, no, po eni strani mi je bilo tudi žal. Ste pa zabili že dva za zdaj za Unortosis, kamor ste se preselili po zimi. Povejte nam, kako urejen klub je to. Včasih nekako v Sloveniji kar nekako poveličujemo vse tuje klube, kar se te organizacije tiče. Pa nam povejte, iz prve roke vi ste igrali v enem od najbolj, če ne celo najbolj organiziranem slovenskem klubu. Kakšna je recimo primerjava? Pa jaz mislim, da se Maribor vsemu lahko primerja z Unortosisom. No. V nekih stvareh, če ne v večini, je celo na višjem nivoju, kar se tiče organizacije. Tako da, ja, tako kot ste rekel, no, mislim, da včasih premalo cenimo na to, kar imamo. In sploh, mislim, moja izkušnja iz Maribora je pač taka, da je to res klub, ko je na zelo visokem nivoju in kjer ti kot igralcu nič ne manjka in res ne rabiš misliti na nič drugega, kot na nogomet. In mislim, da tudi
vse to pripomore k tem uspehom. Blaž, ne bom imel prav veliko vprašanj, ne? Ampak meni dve pa imam vendarle za dodati. Eno je ravno to, ko zdaj pravite, odhod iz Maribora na Cipr. Kako to, da ste se odločili, da med sezono odidete na Cipr? Je to bila vaša želja? Je bila pač ponudba toliko boljša? Kako to, da ste se odločili, da zapustite vijoličastega šampiona, da takole rečem, in odidete v tujino? Kaj je botrovalo temu, z katere strani je prišla ideja in kako se potem vse skupaj realiziralo? Pa ne, to idejo sem imel že prej v glavi. No. Pač nekako sem se zavedel, da je po mojem to zadnja sezona v Mariboru, ker dejansko mi ni tam nič manjkalo. Odlično sem počutil, v klubu so bili super do mene. Ampak nekaj mi ni dal, nekaj vseb sem čutil, da je treba še nekaj probati, da bi rad še kaj drugega v karjeri doživel. To je bil v bistvu glavni razlog. No. Vse ostalo, tudi od Maribora sem dobil za naše razmere zelo korektno in konkretno ponudbo. Se jim lahko sam zahvalim, ampak kolikor sem rekel, niti malo ni šlo za to. Ampak bolj za to, da je v meni bila ta želja, da pač probam nekaj drugega in se preizkušam tudi nekaj drugega pa v Sloveniji. Blaž, ena zadeva, ki je mogoče ni toliko vezana na nogometne, ampak bolj na plaže na Cipru. Ste jih že kaj obiskali in zanima me, ali so lepše kot na Menorki. Pred leti sva bila istočasno, v istem terminu na Menorki. Nisva se sicer srečala, ampak takratni moji viri iz Štajerske prestolnice so me obvestili, da vas bom mogoče kje ujel, pa vas nisem. Ja, res. Ja, zanimivo. Ne, tukaj so zelo lepe plaže. Sicer so na Menorki tudi, ampak mislim, da če bi mogel zbirati, je Cipr lepše, mislim. Je pa res, da je veliko bolj skomercializiran, veliko več gužve, kot pa na Menorki. Tako da, čeprav zdaj še ni tega top sezone, tako da zaenkrat je super. No, ta april, maj je tukaj res uživanci, a pa popravijo, da je itak prevroče in da je preveč gužve. Dobro, si zapišem. Blažka pa v tem delu mesta, kjer živite, ki smo se ga že malce dotaknili, kjer je bil tudi Jan, se še spominjajo Jana, kaj sprašujejo po njem? Dobro, zaradi njegove soproge ne bom preveč spraševal, če ga kakšne punce pogrešajo. Govorijo kaj o njem? Ja, takoj, ko sem prišel, pa nekako sem tukaj si zbrodal, bom žel v Nuroklinju. Se rekel, da je tudi Jan bil tukaj in da so nekako takoj najdel povezal v klubu med nama, tako da ga imajo v dobrem spominu. Jan ima pa tudi verjetno lepe spomine. Ne? Ja, zelo lepe, zelo lepe. Jan, vas kaj zanima, če kaj novega v tem polju? Restauracije. V kjeri vili živim. Ne, mislim, se strinjam. Sicer nisem na Minorki, ampak ja, Cipr je zelo lepo presrečen tudi glede ne samo nogometnega življenja, ampak tudi za turizem ima zelo lepe plaže in tudi, po mojem, kvaliteta življenja je na visokem nivoju. No. Tako da. Zdaj, ogromno Slovencev je že igralo na Cipru, pa tudi ta hip, Blaž, seveda niste edini. Tudi v vašem klubu igra Denis Popovič. Povejte nam, kako se on znajde, kako je z njim, kako mu gre. Malce sem gledal, mislim, da je odigral 21 tekem v tem aktualnem prvenstvu. Kako je s popularnim Popetom, kot ga kličete soigralci? Prvo se mu moram zahvaliti, ker je res, ko sem prišel, sem poskrbel zame kot za enega sina. Tako da je zrihtal vse, kar je potrebno, da mi je bilo še to lažje, ko sem prišel. Tako da res super dečko in super igralec. Ja, v prvem delu sezono je bil eden ključnih igralcev tukaj. Cela javnost ga je imela zelo rada in zdaj v drugem delu sezone ne igra več toliko. Nekak je trener bolj šel na to, da kako bi rekel v nogometno žargonu, da bolj fizikalce daje v igro. Tako da to pa ni pač njemu pisal na kožo, ampak tako, kot sem rekel, pač izjemen igralec in zelo dober čok. Nekako poskrbite, Blaž, da bo ostal z vami tudi v prihodnji sezoni, ne, da
da ne boste postali nekakšen minister za Slovence v tujini, pa vedno manj Slovence v tujini. Ne, jaz upam, da bo ostal. No. Tako, ker še vedno mislim, da lahko zelo veliko pripomore ekipi. Tako da. Jaz upam, da se bo odločil pa še to pogodbo delo do konca. Blaž, ne bom vas spraševal, če si želite, da ostane tudi sedanji trener, ker pač o tem igralci zagotovo ne radi govorite, vse se bolj šalim, da ne boste mislili, da bo kakšno težko vprašanje, ampak legendarni Gruzijec, nekdani reprezentant te države, Timur Kecbaja, je vaš trener. Povejte nam kakšno besedo o njem, za kakšnega trenerja gre. Ja, dejansko je imel izjemno kariero. Na koncu kariere je tukaj deloval kot igralec in potem je bil nekak igralec trener in v tistem obdobju tudi klub prvič in edinič prišel v Ligo prvakov, tako da on ima tukaj status legende. Je pa kot trener zelo impulziven, bi rekel. Tako da ni nikoli dolg čas. Verjetno pa vam ni dolg čas, tudi ko spremljate rezultate v slovenskem prvenstvu. Na prvem mestu se ekipi izmenjavata. Danes je po koncu tekme v Kopru prišlo uradno do spremembe znova na prvem mestu. Jana je mogoče to malce razžalostilo kot otroka Kopra, vas, Blaž, pa verjetno ne, glede na to, da ste kar 5 let in pol preživeli v Mariboru. Ja, to je bila sigurno najboljša novica danes. Blaž, rekel bom 2 besedi, ne, ime in priimek. Marko Tavares, zdaj imate 15 sekund, da se spomnite kakšno dobro anekdoto z Markosom Tavaresom, ki se je ta prejšnji konec tedna na nek način poslovil od mariborskega občinstva. Maribor je zdaj danes tudi na vrhu razpredelnice. Zdaj pa predajamo vam naslednjih nekaj sekund. Kakšna bo zanimiva anekdota? Sama ušesa so nas. Anekdota. Šta to pa ne vem. To, zdaj le, to hitro ste me dobili, da ne vem. Ampak, ne vem, za eno besedo. Legenda. Mislim, da vsi govorijo vse najboljše njemu, ker dejansko kaj drugega tudi ne moreš povedati. Tako da. Ampak kar je mene pa njemu najbolj presenetilo in najbolj kar sem cenil pa njemu, je bila ta njegova zmagovalna miselnost. No. Jaz mislim, ker sem jaz prišel v Maribor, pač ne vem, jaz nisem mogel verjeti. On je dejansko pač v Ligi prvaku govoril, kot da je to, ne vem, zmaga proti enemu srednji ekipi v Sloveniji. Njemu je bilo to pač normalno, kot da to moramo narediti. Meni bo to nekaj Ampak jaz mislim, da je prav s to njegova miselnost vse ostale tudi potegnil zraven. In, čeprav na koncu je tako on vedno odločil vse, tako da smo ga sam spremljali. Blaž, prepričan sem, da boste v nadaljevanju naše oddaje še spremljali tisto, kar smo pripravili v povezavi s slovesom Markosa Tavaresa. Ampak rad bi se predtem dotaknil še malce reprezentance. Zelo kmalu, čez dobra 2 tedna, reprezentanca začne z novim ciklusom v Ligi narodov. Koliko v tem trenutku realno pričakujete poziv, kolikor vem na širšem seznamu, zagotovo ste? Pa jaz sem vedno govoril, da je to največja stvar, kar se lahko zgodi športniku, da si del reprezentance, tako da vsak upa na to in jaz bom zelo vesel, če bom zraven. Je pa to odločitev selektorja in bomo videli, kaj se bo odločil. Pa boste v Slovenijo prihajali v nogometni karieri samo še kot bodi si reprezentant ali pa na dopust ali morda ob koncu kariere, če ne že prav zdaj, ker zdaj verjamem, da ste z mislimi v tujini tudi zaključiti kariero v Slovenijo? Pa ne vem, dejansko, čeprav ni več toliko daleč, ampak recimo, da toliko daleč, če nisem razmišljal. Fino. To nas vedno sprašujejo tudi naši gledalci, navijači slovenskega nogometa, ki jih potem zanima, kdaj se boste vsi, ki ste v tujini, vrnili nazaj, čisto zaradi tega. Ampak čeprav pa je kar daleč trenutno od Slovenije, pa kolikor vem, redno spremlja Blaž tudi na Cipru, našo oddajo, kaj ne, Blaž?
Ja, mislim, da je ena zelo lepa popestritev naše lige in res nekaj najboljšega, kar se v zadnjem času zgodilo za slovenski nogomet. In res zanimam, spremljam skoraj do vsako oddajo, kakor mi uspe, tako da res ena velika pohvala za vas. Sploh, Blaž, ker je bilo kar komično, ne, ko vas je Dejan o tem spraševal po govoru, pa ste ga spomnili, da ste vi še bili v Sloveniji, ko je naša oddaja že bila na sporedu. Ja, ko sem Blaža klical, veš, Blaž, mi imamo pa zdaj v Sloveniji eno športno oddajo. Mislim, mnogo metno. Ja, če on je meni rekel, ne vem, kada. Je to neki noge. Ja. Vem. Ja, je bilo komično. Verjamem, da bo kar nekaj smeha, pa mogoče tudi kakšna solza, zdaj, ko bomo počasi se počasi na slovesa. V Ljudski vrt in še enkrat videli, kaj se je dogajalo na slovesu od Markoza Tavaresa. Ampak ja, najprej pa seveda rezultat, sama tekma. Maribor, Aluminij 3-1. Posnetki z te tekme, pravzaprav govorimo seveda o teh pregledu celotnega dogajanja. Dejan, komentiral si obračun, Aluminij je pojedel z 0-1, Bojan Prašnikar je bil z nama v studiju pred tekmo in smo se takrat tudi v prenosu spraševali, ne, kakšna bo reakcija vijoličastih nogometašov, ukolikor Aluminij povede. No, in reakcija je bila dobra, ampak zdaj smo najprej v prvem delu igre. Zakrčenost, kaj praviš? Ja, seveda, zakrčenost. Videlo se je, da je pomembnost tekme opravila svoje, ampak mene zanima, med tem, ko gledamo te posnetke, Blaž, vi ste si ogledali to tekmo? Ja, normalno. Uživo ali kasneje? Uživo. Uživo in mene bolj zanima, kaj si Blaž misli v tistem trenutku, ko je Maribor prejel zadetek, pa tudi do polčasa se nekako ni zdelo, oziroma so igrali močno v krču. Ste vi verjeli v to, da se bo na koncu zgodilo natančno tisto, kar se je? Ja, sigurno. Jaz mislim, da ko je poln Ljudski vrt, to se vedno dogaja, neke dobre stvari na koncu, tako da sem bil optimist. Tudi po tem prvem polčasu se mi je zdel in sem verjel v to, da bojo to preobrnil. Blaž, vi ste v prvem delu sezone odigrali kar 20 tekem za Maribor, od tega 15 v prvenstvu. Če bo Maribor prvak, oziroma če bo dobil zadnjo tekmo v Murski Soboti, to je jasno, bo prvak. Verjetno računate tudi vi na svojo kolajno, kaj ne? In na naslov državnega prvaka. Ma ne, jaz... Na premijo, ne, še povedal. Ja, to je to, pa dobro, o tem ne smem govoriti. Želel je priti do tega, pa smo se kobacali. Vprašal mi jaz te, pa premijo. Se je kar ekran malce podrl. Ne, te premije sem pustil, ker sem pustil ker sem prekinil pogodbo, tako da brez skrbi tega ne bo, ampak... Se nas fantek, ne moti, Blaž. Pročilo, super. Ne, pravim, da ne tisti fante, ki so tam zdaj pobere te medalje. Jaz sem vesel, če sem lahko en mali delček prispeval, ampak tisti, ki so na koncu tam, si to zasluži in ne, oni vse poberejo. Sam, da bojo prvi. Jan, ste spremenili tekmo? Sem. Kakšno je bilo vmes? Ne počuti, ampak razmišljanje. Jo, sem mislim, da ga boš vprašal, kaj bi bolo. A ja, tule, lahko. Ko analiziramo tudi vratarsko reakcijo? Tole so kar nerodne zadeve za vratarja. To so kar nerodne zadeve. Ko tako se odbije, ja. Zgleda lahko, ampak ni. Zgleda čista vratarska, ja. Tako, eto je komentator, tribune, komentator je bil kar malce... Po mojem mnenju, mislim, se je malo na golman na spravo. Ne, pa kaj ne govori ta komentator? Ne, zelo težka stvar, ko se tako odbije v tem loku. In seveda s počasnega poznetka to zgleda zelo nerodno, ampak to so delčki sekunde, ko ti dovolj narediš en korak naprej in si zaradi tega, ker se pač žoga odbila. In si pokopan, tako da to se je zgodilo na tej tekmi in če bi to branil, bi zame bila zelo dobra obramba.
Ni ja. David Simon na enem izmed prvenstvom dobil podoben zadetek, takrat si sproste, da se je brela vreč. Ronaldinho, ima to je 40 metrov, to je druge. Upam, da je Jan slišal, da sem v prvem polčasu zelo hvalil vratarja in hkrati tudi povedal, da ob eni sami napaki se zadeva spremeni, da je to pač... To je res, to je naš poklic. Nehvaležnost, poklic vratarja. Ja. To se zavedaš takoj, ko greš v gol, da pač lahko si celo tekmo top in pol za eno... napako, ali pa z pol napake si krivec za to, da ekipa zgubi, tako da. Vemo, smo golmeni, smo na golu za to, da branimo in ko ne branimo, je pač mislim, kriv, da oziroma nek na naši strani. Ja. Normalno. No dobro, ste povedali sami. Posebna tekma tudi za vratarja, Blaž verjetno ste opazili, ne veste, kdo je, ne vratarja, se opravičujem, za trenerja. Veste, kdo je vodil sklopi Mariborčane na tele tekmi? Ma se, da ve. Ja, vem, da je. Merti pa Filipovič, ne. Tako. In Aleš Mertel je seveda po obračunu podal tudi izjavo, še takrat na našem studijskem delu. Poglejmo si, kaj je povedal ob svojem na nek način debiju, nepričakovanem debiju. Radovan Karanović je bil izključen zaradi kartonov iz prejšnjih obračunov. Aleš Mertel pa je prevzel njegovo vlogo in ekipi pomagal v takšni meri, da je po nič proti ena prišla do zmage s 3-1. Kaj pravi? Ja, bilo je res pestro, ampak nič kaj tako dramatičnega, kar ne spada v nogomet. Praktično se tisto čakanje mogoče na tekmo in vse te emocije, katere so se v ozadju nabirale in igralcem v glavah, je bilo potrebno sprostiti to blokado in ko se je sprostilo, je bila čisto druga podoba in reakcija je bila pravilna. In igralci so karakterno odreagirali na to, kar smo zahtevali in smo tekmo pripeljali za zmago do konca, to, kar smo se želeli in gremo iz prvega mesta na naslednjo tekmo. Iz prvega mesta na naslednjo tekmo, ne vem, če je takrat resnično verjel, da bo Maribor res z prvega mesta šel v ta zadnji krog. Matej, kar lep kapital ima Maribor, čeprav zgolj točko, ampak verjetno so danes dobili darilo kakršnega, na kakršnega verjetno niti sami niso preveč upali. Ja, je pa res, da pa zadnjih nekaj sezon Maribor nas malo izneveril. Ne? Nekak je bilo jasno, da če je zadeva tesna, pa če z Maribor vse podloča, je bila zadeva ponovat odločena. Saj takrat, ko smo se mi z njimi borili, bilo tako. Zdaj zadnje leta, ko nas ni več zraven, pa nekak so obrnili to zgodbo in malo popuščajo. Jaz težko verjamem, da Maribor tokrat ne bi te priložnosti izkoristil, ne glede na to, da more v Mursko Soboto, kjer je vedno zelo neprijetno za nas goste, seveda, ne, za domače je veliko bolj fajn. Se drugače je prijetno, ampak verjetno na igrišču igralcem ni prav lahko. Tudi na tribuni ni fino gledati. Bi se težko odločil, je tudi v Mariboru zahtevno, ampak mogoče zaradi majhnosti stadiona je v Murski Soboti ta pritisk potem še večji, tako da jaz mislim, da bo Maribor letos vendarle no, to spakiral, ne glede na pretekle izkušnje, ki niso najboljši. Čutim roko. Ne, ja, spomnim sem se. Mislim, da bo omenil pivo po koncu tekme. Ne, pusti to. Pusti to. Normalno, ko nismo navijaško vezani, pa debatiramo, vsem želimo srečo. Eni in drugi strani, v končni fazi tudi sodnikom, da dobro opravijo stvari. Zdaj sem se pa... Vprašalo so lahko vsi prvaki na tom. Tako. Zdaj sem se pa spomnil pokalne tekme v Murski Soboti. Z Matejem sva sedela dobršen del drugega polčasa, debatirala. In ko je sodnik pokazal, za koliko dodatka gre, Domžale so bile v vodstvu, sem sam že vstal, da grem opraviti studijski del. Mateja sem pozdravil. A to je bil pokal? Pokalni polfinale bi skoraj da rekel. Ko smo še sedeli po tebi. Polfinale, tako. In hladno je bilo. In se nisem še dobro sprehodil do igrišča, ko je prišel do zadetka, do podaljškov in do 11 metrov, kjer je, mislim, da celo Senija Tibričič edino 11 metrov, ki je zgrešil v karieri v nogometnem klubu Domžale, je bilo na tisti tekmi. Mislim, da sva se oba skupina učila, da se pred koncem ne vstaja, da se pred tem ne proslavlja. To je nekaj, kar se hitro naučiš. Mi smo se boleče to tudi letos v pokalu, ampak to so enostavno nogometne stvari in
ravno na Ibrotovih zaključkih z njegovimi prijatelji, nogometaši, ki, ko se pogovarjaš, je po končni fazi to, zakaj imamo radi nogomet. To, da navijači Reala zapustijo stadion in potem morajo pred zaprtimi vrati spremljati, kako so se prebili v finale Lige prvakov, je ena dobra lekcija in jaz upam, Miha, da si se tudi kaj naučil. Matej, moram razočarati. Najraž bi se zdaj pokril čez glavo, pa se skril luknjo. Jaz ti lahko posodim. Ne, mogoče bom celo tekel danes, ne, ampak se bojim, da me v Domžalah ne bodo več najbolj veseli, sploh, ko govorimo o pokalu. Matej, verjetno vam niso sicer sporočili, Grega Krmavnar in pa Nec, ki je zdaj tudi danes z nami. Ja, pol finale, v Bravu sem seveda spremljal z njima dvema. Aha, pa si tudi rekel, da je že konec. Na dve proti nič smo se že pogovarjali, koga, oziroma sem že spraševal, kdo pride na izjavo. Po obračunu, ne. Na dve proti ena sem bil tiho, na dve proti dve sem se raje odstranil, ne. Vemo pa, kako se je potem zgodba končala, tako da v tem momentu se javno opravičujem rumeni družini in upam, da sem zdaj to zadevo zaključil za Jinxono. Do konca je bilo, Mateja je segrelo, zdaj dobil še to informacijo, tako da na pokalnih tekmah me Matej ne bo več prav posebej blizu vašega štaba. Vse v redu, ampak takrat, ko boš pripričal našo zmago, povej, da grem jaz domov, ker bom vedel, da bom zgubil. Tudi mene je segrelo, ampak... ampak ostanimo še zdaj malo pri Mariboru, glede na to, da smo slišali izjavo Aleša Mertlja. Ja, ki pravi, da ni bilo nič posebnega, vse nogometno na polčasu. Da se ni zgodilo nič nenogometnega v slačilnici ob polčasu, no potem pa je pred naš mikrofon po koncu tekme stopil tudi šef stroke v Mariboru. To izjavo smo izbrali tudi za izjavo tedna, pa poslušajmo. Jaz moram reći da sam danas uporabio metode Željka Obradovića. Se pravo, razbio sam pod slačilnice preko ko smo spok se začeli pogovarjati, jer nemoguće je da pred toliko folka, bi rekao, pred odlično publiko, odigramo tak slabo, toliko krčo, jednostavno nisam ih mogao prepoznati da su to moji igralci. Če smo iskreni, smo iskreni in zato smo tudi pravo je tako. Z naše strani začeli s to iskrenostjo. Ampak sej Aleš ni dejal nič takega, kar ne bi bilo res. Vse nogometno. Enostavno, to je pač nogometno. Matej, vi ste v vseh teh letih, pa verjamem tudi Jan, tudi že kdaj doživeli kaj takšnega, ko treneri poizkušajo storiti nekaj neobičajnega, da bi prebudili ekipo. Ja, ja, pri Simonu Rožmanu je enkrat nad vrati neko steklo nastradalo, smo se naučili, smo nadomestili s pleksijem, da ni bilo tako nevarno. Pa tudi sam sem kdaj že te metode se poslužil, sicer predvsem manjkrat kot večina mojih stanovskih kolegov, ampak po eni strani je to tudi mal balzam za tistega, ki to izvede in da mečken te agresije, vendar sploh tisti, ki nismo na igrišču, je res izjemno zahtevno to spremljati in pa trpeti skupaj z igralci in z vsemi ostalimi, ko ne moreš fizično nič več pomagati. Tako da razumem to frustracijo, ampak očitno je zalegla in očitno je bil prijem pravi. Ne? Vprašanje pa, če je bil pa prostor pravi. Ja. O tem bomo kasneje morda še govorili. Jan, imate vi kakšno tako izkušnjo? Vemo, da tudi v Italiji veliko krat precej vroče krvi, tudi na Cipru. Zagotovo ni bilo povsem mirno. Lahko, Jan, preden gremo, samo še omenim, ne, da sta Olimpija in Mura igrala 3-3 in da si v času, ko bo Jan povedal svoje izkušnje, pogledamo tudi posnetke iz dvoboja Olimpije in Mure. Jan, zdaj pa dejansko. Ne, seveda v Italiji je temperamentna država in Cipr lih tako da je bilo par takih trenutkov, ampak zame so bili zmeraj dobrodošli. Čeprav v enem trenutku si tam in čakaš, ampak je zmeraj bil efekt pozitiven, no, pol na igrišču, da smo se igralci dobesedno prebudili in smo obrnili tekmo, tako da. Ni to dobrodošlo vsako tekmo in nima seveda efekta vsako tekmo, ampak vsako toliko malo zbuditi ambijent, ni slabo. Blaž, mislim, da smo mi tudi še na liniji, vse verjamem tako, med tem, ko spremljamo torej tekmo med Olimpijo in Muro, torej enim
najbolj vročih tekmecev Maribora Olimpijo in pa naslednjim tekmecem Maribora. Muro, nam še vi povejte, imate kakšno takšno anekdoto povezano s temi zadevami trenerjev, ki vam je ostala posebej v spominu? Ja, Blaža pa zdaj le ne slišimo. Zdaj Blažo ne slišimo, a je sam kaj izklopil ali pa smo ga mi malce izklopili. Ne? Ok, bomo se vrnili. Pokucali nazaj in to vprašanje prihranili. Ja, nič lahko jaz povem za njega, da lahko. S tem trenerjem 100%. Te, ki ima zdaj. z Gruzi sem zdaj. Ja, to je... Že takrat, ko je že umenil, da pa so bliže v Champions League z njim, ko je bil igralec in trener in slovi po teh unih, ampak načeloma pol ima zmeraj zelo pozitivni efekt. Jan, vi poznate Ketbaja? Poznam. nista bila svoj? Ne. On je bil trener pri Apoelu, ko sem jaz bil v Nortisu. Aha, pa se je morda slišalo v drugo slečilnico. Se je slišalo in pač imel, moj trgatni golmski trener pri Nordsisu je bil njegov soigralec in tudi v strokovnem štabu so bila skupaj, tako da mi je povedal par anekdot in njegovih tehnik, tako da se po mojem mnenju tudi Blaž to izkusil. Upamo pa zelo dobro, zdaj slišal Blaž, ko ga imamo spet na liniji. Blaž je morda vaš aktualni trener, eden tistih, ki si ga po tej plati ste si zapomnili? Po metodah Željka Obradovića, kot slišimo. Ne, še vedno ne. Še vedno ne. Pace, povedala vse. Imamo. Blaž, slišimo vas, bojda zdaj. Ja, se je Jan vse povedal, pa moj obraz tudi, tako da. Zelo pestro je. Iskreno pa ne vem, kako pa to zgleda, ko se gospod Karanović raz jezika, to bi pa res rad videl. Morda pa spregovorite s kakšnim od sedaj že bivših svojih igralcev in vam bodo povedali. Bom. Kar se tiče Olimpije in Mure, nič proti ena Klepač, ena proti ena Nukić, Boači 47. minuta za 2-1, potem Tomi Horvat 59. minuta izenačenje na 2-2, Daku 61. in pa potem Partajin v 88. minuti za končnih 3-3. Blaž, ni verjetno najlažje proti Muri v zadnjem krogu loviti naslov, ne? Ja. Ni glih najlažje. Da sem vam odprl lansko rano, a ne? Najslabši spomin v karjeri. Zdaj pa še v Mursko Soboto morajo vaši kolegi. Ja, ne vem, jaz sigurno bo težko, ampak jaz verjamem v njih. Jaz vem, da fantje imajo pravi karakter in ta ekipa je sigurno sposobna. Lahko zdaj predlagam, da skupaj z Blažem in s najinima gostom pogledamo, kaj se je dogajalo v Ljudskem vrtu, tudi ko je šlo za slovo Marka Tavaresa. Dva slovesa med vikendom, enega smo na nek način doživeli danes. Sicer ne naše omizje v takšni obliki skupaj, ampak na nek način pa smo bili na istih dogodkih. Ne. Najprej bomo šli v Maribor, kjer je zadnjo domačo tekmo, zadnjo tekmo na Ljudskem vrtu odigral Marcos Tavares. Fantastični posnetki, zelo čustveno vse skupaj že pred samo tekmo. Tule lahko vidite tudi sami desno mariborski župan, pa potem poleg njega predsednik kluba, direktor in pa športni direktor so ga pričakali. Takole so ga viole pozdravili. Marcos Tavares že tule vidno ganjen, lahko rečemo, prihajal v njihovo družbo. Kar dobro se je zavlekel začetek, Dejan, tega dvoboja. Več kot smo pričakovali, več kot je bilo načrtovano, ampak res nabito s čustvi 10.000 navijačev na res polnem Ljudskem vrtu. Poseben trenutek, posebna čast za Marcosa Tavaresa. Vsi ti objemi in vsa ta aplavz, mislim, da govori zgodbo zase. Zdaj pa trenutek, ko lahko pravzaprav vsi trije poveste, ne samo, kako si ga boste spominjali, ampak kako ste doživeli to njegovo kariero. Matej, lahko začnemo. Ja, jaz upam, da mi ne bo zameril, ampak jaz sem vesel, da se je upokojil. Ne vem, če imamo statistike tukaj, ampak moj osebni občutek je, da nam je verjetno v prvi ligi največ golov ravno nam dal.
Vsekakor največ pomembnih neštetov v zadnjih 5 minutah ali po sredniških podaljških. Mislim, da je dal tudi najhitrejši gol proti nam. Tisto, kar je pa najlepše ali pa najhujše pri vsemu skupaj, je pa, da po tekmi je pa vedno pristopil s takim nasmeškom, da si mu praktično prvoščo izvoli, mislim, čestitam tudi za to. Res je en izjemen človek, en izjemen igralec. Verjamem, da bo v slovenskem nogometu še marsikaj dal, ogromno je že dal in vsi se mu lahko samo zahvalimo za vse, kar je dal. In jaz bom pa vse en mal intimne sreče pa imam v sebi, ker vedno, ko se bo tekma z Mariborom bližala koncu, vem, da saj tovariš nam ga ne bo dal. Ja, kdo ve, kaj ti prihaja novi? Jan, vaši spomini. ja, moji spomini tudi niso najlepši. Ne? Glede na to, da je mi dal verjetno, ne vem, kako bo zdaj v Murski Soboti, ampak zadnji gol kariere dal jih meni. Ja, pa res, seveda. Po parih sekundah, ko je vstop, verjetno spet najhitrejši gol, ko je prišel v igro, tako da... Ne, poleg tega vsega, jaz v teh 2 letih, ko sem tukaj, sem ga se par krat pogovarjal z njim in zmeraj tisti nasmešek je bil prisoten. In zelo, zelo jaz, ko sem gledal, to je bilo zame emocionalno, kaj šele za njega in za to presenečenje z družino in poln stadion, tako da in vsakega človeka, ki se pogovarjaš z njim, meni isto tovarisu, da je res seveda velik igralec, ampak pol še velik, velik človek, tako da zasluženo. Blaž, nekaj ste že povedali o njem, zdaj le spremljamo te posnetke, še enkrat zelo čustveno vse skupaj v Mariboru, še z vaše strani, kako ste vi doživeli to njegovo slovo, ki se je bližalo koncu, ki je bilo napovedano, a je bilo izjemno, izjemno močno, lahko rečem, intenzivno? Ja, mislim, če bi bil tam, bi sigurno tudi kakšna solza šla, tako da. Kaj toliko časa preživiš z enim igralcem, s posebej takim človekom, kot je on, jaz vedno pravim posebna pozitiva. In jaz mislim, da tudi zaradi tega, kakšen človek je bil, se mu je vse tudi to vračal na igrišču in na koncu karijere, jaz mislim, da je najbolj pomemben, ko ste zapomnili kot človeka, bolj ko pa to, kakšen si bil igralec. In mislim, da vse to, kar se je dogajalo, predvsem kaže, kakšen je bil človek. In en velik priklon njemu in mislim, da je to, kar je naredil klub, najmanj, kar se lahko, glede na to, kaj vse je on dal njim. Jaz bi pa dodal samo še to, v bistvu v prvi vrsti Mateju in Janu, da se verjetno večini zdi, da je njim zabil največ golov. Ne samo vama, Jan, oprosti, oziroma oprostite, komentiral sem tisto tekmo, ko je dal zadnji gol. Mislim, vesel sem zanj, malce manj za vas. Če lahko dodam še to, sem pa seveda počaščen, da sem lahko komentiral veliko njegovih tekem in da sva z Miho tudi lahko bila v naši televizijski ekipi del tega njegovega slovesa, da smo vsi skupaj doživeli tudi to, torej, da bo tribuna Mariborskega ljudskega vrta zdaj poimenovana po njem in res vsa čast poklon Marko Stavarec tudi z naše strani, strani sportkluba. Veš, kaj me še zanima, Dejan, kaj pravijo še nekateri drugi njegovi soigravci, kaj pravi nekdo, ki ima sezonsko stopnico praktično že več kot 15 let na ljudskem vrtu, kaj pravi avtor oziroma pevec himne Markosa Tavaresa, vse smo to posneli in bomo zdaj vam tudi pokazali. Poglejmo. Marko Tavares, naša legenda si ti. Se spomneš Tava, ko je prišla za izpolni Spinsove na Isterico, najboljši igralci lige. Pa ja sem mogel izpolniti svojo postavo, pa sem naredil še tvojo, ker nisi poznal nobenega igralca. Poznal si Brazilce, pa si rekel, daj rulo napišem, pa sem s tebe sprašal, koga damo golmana? Da je kašen Brazilec golman, pol vezni, daj Juninho, moj prijatelj, daj
Vicente, ko je bil v Gorici, Daj, Da Silva, ko je bil v Olimpiji ali pri Morju, čeprav nekateri niso to zaslužili. To si ti nisi poznal 5 igralcev druge ekipe, ne? Da ne govorim o svojih soigralcev, ti si poznal svoje soigralce, ampak 5 let si rabo, da si vedel, da sem jaz Mitja, da je Mertel Aleš, da je do teh mladih, pa da sploh ne vem, ampak še vedno te imamo radi, tava. Ful, težko je njemu vzeti žogo, sploh. Skos v bistvu, ampak sploh, ko je bil tisti pravi tava, ko je bil v formi in je enkrat na treningu, se mi zdi, je vodil žogo in je pač predribljal Milca in je Milec pač še vedno hotel mu vzeti in je kao skočil na njega v pač hecu, on pa je v bistvu vodil žogo naprej, pa še Milca nosil zraven. Ne so imel tist za noge, za kvadre, ko potegneš v bistvu kot počep, samo da ležiš. Je v bistvu dal vse kile gor, pa še takrat še Žiga Živko bil, je še stopil na vse kile, znači je bilo ful velik kil gor, pa je z lahkoto pač dvigoval vse to. Tako da. Ne, po mojem neka najboljša njegova je, ko imaš rojstni dan, on pride, brate, vse najboljše, pa čim več asistent za mene. Vsak mu je to rekel. Čim več asistent za mene, pa vse najboljše za te. Tavareša, najbolj se ga zapomnil po njegove osebnosti, po njegovi pozitivni energiji, po nasmejanosti. V bistvu, ne, edino, kar je imel zelo rad, ko je videl mene, enostavno so me klicali v garderobi Gigi, ne? In potem, pač, ko smo kakšno tekmo, ko sem kaj dobro odbrano ali ko smo dober rezultat naredili, se je rad pošalil, se je valjal po tleh za plesov in je recimo zapel Gigi tu, Gigi tam, brani tu in se je metal po garderobi in definitivno je to bilo neko tako vzdušje pozitivno je dvigalo na en višji nivo, recimo. Ne? Tavaresa sem si definitivno zapomnil po njegovi iskrenosti, ker se mi zdi, da on tak hudo verjame v to svojo zgodbo, ki jo pač ima življenjsko, da je realizacija njegove zgodbe tak pristna, da vse ljudi poveže na sebe. Ne glede na to, kjer je pol si, a si pol pri Trojanah ali čez Trojane. Enostavno, Markosa obožujejo vsi in tudi jaz. In njegova levje srčnost, dobro srčnost mi je ostala najbolj v spominu. Nekako nas je ta euforija, ki je takrat bila vse zajela, enostavno smo uživali v zmagovitosti NK Maribora, odzvali smo se na njihov klic, na njihovo vabilo, da smo najprej naredili tisti napev Vijolična ljubezen večna, potem smo pa nekako sami predlagali, če bi lahko še za Tavaresa naredili himno ravno zaradi tega, ker nas je toliko povedo ta njegova srčnost, ta levja srčnost in nekako je steklo, tako da to je bil povod in pa tako smo bili navdušeni nad Mariborom, no še vedno smo, da enostavno to se je moglo zgoditi. Ja, ne vem, meni je pri njemu ogromno golov je dal, ogromno tekem je sam rešil, ampak spomnim se pa recimo, enkrat tukaj v Evroparku smo sedeli, pa je šel mimo z družino, in naenkrat ga okupira četa otrok, Markos, in ga začnejo prositi za avtograme, žena pa mu pokaže, da se jim mudi. Eva je rekel, sam malo, ne vem, nisem razumel. Glavnem, potem se je ukvarjal, ne vem, koliko časa se jim je podpisoval na neke listke, roke, noge, slikal se z njimi, pa so še mame prišle, to je trajalo, celo večer, cel čas nasmejan. Brez problema. Recimo, se mi zdi, da je to ena taka njegova lastnost, ki je, ne vem, pripomogla, da dost družin zdaj tudi hodi na tekme v Mariboru pa otrok. Sej, po moje, če štartam kar s tem, ne, da nepopustljivost na igrišču, se pravi za naš, tako rečemo, sveti dres, ne, se je boril na 200%, pa še to je po moje premalo, pa plus to, ne, da se je boril tudi izven igrišča, ne? Pač poznamo vse zgodbe, da je, kako je pomagal ljudem v mestu in okolici, ne? In v bistvu bi rekel, da je ne samo nogometaš, ampak velik človek. Da je ena najbolj pomembnejših stvari, ki jih lahko rečemo Markosu, sam hvala
res hvala za vse, kar smo lahko doživeli, ker mislim, da se je vzpon začel s tabo. To pravijo Markusu Tovaresu, njegovi nekdani soigralci, estradniki, ne nazadnje, navijači, tisti, ki imajo sezonsko stopnico v Mariboru in spremljajo podrobno tekme vijoličastih. No, naš kolega Matiz Borazer pa se je z Markusom Tovaresom in z Markusom Tovaresom juniorjem pogovarjal po obračunu. Neverjeten večer, ki ne bo šel nikoli v pozabo, in ob meni sta Markus Tovares in Markus Tovares. Markus, najprej jasno k očetu, k starejšemu, ki se je poslovil. Kako ste občutili vse skupaj, kar se je zgodilo? Poimenovanje tribune po vas, zadnja tekma, starši so prišli na tekmo, pa še bi lahko našteval soigralci. Kaj je to vse pomenilo? Ja, danes res je bil poseben dan za mene in za mojo družino. Dosti presenečeni. Dosti stvari se je zgodilo, pa sem imel mešano čustveno. Ne vem, kaj lahko napisam vse. Za meni danes je bil sanje. In sem se želel enkrat igrati svojega sina. In danes zaradi klubi in trenerje to smo omogočali. In na koncu smo zmagali. In to je to, to je NK Maribor. NK Maribor pomeni, da smo družina in da smo več kot samo en klub. Zdaj bom vprašal to oba. Najlepši spomin na NK Maribor, pa najprej morda junior. Celtic pa Maribor, kada ta gol. Se oče strinja? Se strinja. To je najpomembni gol za mene, za svojo kariero. In zdaj upam, da bo moj sin prevzel ta odgovornost, da zabija dosti golo. To je velika odgovornost. Oče je zabil rekordno število zadetkov. Koliko treniraš več za to, da bi ga nekako dosegel? Ja, pogovarjamo se skozi. Težko je dosež. To bo golo, kot je on zdaj, ampak bomo probali. Dejal si, da si bil med violami po tekmi. To je nekako že nasledstvo očeta. Ja, vedno maram, da sem med navijačimi in tako dati. Tudi šola doma takšna, da so navijači na prvem mestu, je to bilo od nekde? Ja, ja, vedno tak. Navijači je zelo pomembno za nas, za klubu, ker navijači dodajo ta energija močvarske, ki mi rabimo. Greva morda še k starim soigralcem. Kaj ste se pogovarjali med polčasom? Mi smo tudi poklicali kar nekaj njih. Videli boste v oddaji, kdo se je vse oglasil, še nekaj izjemnih spominov. Kaj ste se vi pogovarjali z njimi? Ja, med polčasi nisem imel dosti časa z njim. Ne, soigralske sem igral prej, ne, okej. Okay, ja, Tava, to je to, kaj se naredil za nas, je bilo zelo lepo, dosti stvari se naredil, vsaka čas za vse, pa sem zahvalil za vse, kar so naredili tudi za meni, ker jaz sam ni šansi, da dosežem vse, kar sem dosegel. Ampak skupaj z njim smo dosti stvari naredili in to je to. Mi na koncu vse, kar pogledamo, mi smo kot več kot prijatelj, brate smo in to je Maribor. Če se spomniva tistega leta 2008, ko ste prišli v Maribor, je takrat mlajši Markus Tovares sploh upal pomisliti, da se lahko to zgodi? Ne, ne. Jaz sem imel željo, da zabijam gole, pa igram mnogo met, ampak nikoli sem mislil, da bo na tak način. In moje življenje, ko sem prišel v Slovenijo, v NK Maribor, se spremenila. In samo, ni samo zaradi meni, ampak ker klube ljudi so me toplo sprejeli tu v Sloveniji, zaradi tega sem dobro igral in zaradi tega sem imel dobre zgodbe. Kako pa je s takšnim očetom živeti v Mariboru? To je nekaj neverjetnega, to je kako vsak otrok zaželi življenje. Je na ulici naporno, ko vas ustavljajo? Pa ni naporno, vesel sem, to pomeni, da sem na dobri poti, tako da me ata nauči. Pogovarjal sem se z enim izmed navijačev včeraj, ko smo snemali tisti omenjeni video, in dejal je, da si je najbolj zapomnil od vas, da ste šli po Evroparku, da so vas obkolili otroci, žena je kazala na uro, aha, da se vam mudi, da morate iti, vi ste si pa vzeli več kot pol ure časa, da ste vsem podpisali avtograme.
To je nekako podpis Marko Stavarec spode, takšni dogodki so bili na dnevnem redu. To je bilo zelo lepo in to. Jaz mislim, da pred, kot sem nogometaš, jaz sem človeka in spoštujem vse ljudi, vse navijačev. In jaz tudi, ko sem bil mali, sem hotel avtogram od moji idoli in vem, da to je zelo pomembno. In z veseljem to delo in to pomeni, da sem na pravi poti, da dobro dela. Super, hvala obema za pogovor, srečno po karieri in še enkrat hvala za vse in pa srečno v karieri. Hvala. No, Matej, zdaj ste videli, da še ni konec bojazni. Pred tovariši. Pravi, ko sem tovariši. Bomo videli. No, zdaj pa gremo še na dogajanje v Domžalah, kjer je seveda rumena družina pripravila tudi na nek način ceremonijo, slavnostno ceremonijo za Senijada Ibričića. Eno sezono preživa v Kopru, ostalih pet pa v Domžalah in zabijo zadetke kot za šalo. Malce smo gledali, Matej, zdaj med tem, ko bomo videli tole, spraševali smo se, ne, ali bo uspel zabiti še enega na te tekmi, kajti to bi bil njegov 50. po tem odresu. Domžal, 49. mu je uspelo zabiti z 11 metrov. Vam predajam pravzaprav zdajle odr, da takole rečem. Kaj vse ste z njim ne samo doživeli, kaj je on prinesel in kako je Domžale naredil boljše? Ja, mogoče vizavi zadetke, jaz ne vem, sodnikom smo bili zmenjeni na polčasu, da bo še en penal pisal, pa je pol zgleda malo pozabil, ker bi prišel na okroglih 50. Ne, mislim, da včerajšnje scene iz stadiona so vse povedale. Res veliko število ljudi za naše razmere, seveda se ne moramo primerjati z 10.000 ljudmi v Mariboru, ampak dobrih 2.000 je zadolžal izjemen obisk. Prišli so njegovi navijači, prijatelji, podporniki iz Bosne, iz Hrvaške, tudi iz drugih držav in mislim, da je škoda skoraj zgubljati besede, tudi včeraj sem mu rekel, da težko najdem sploh kaj še, da mu povem. Res je, da lep čas že komunicirava tudi druge stvari, tako da jaz sem res vesel in ponosen na to, da je bil del te naše zgodbe, da smo skupaj dosegli tudi marsikater lep uspeh. Še bolj vesel in ponosen sem pa na to, da bo pri nas ostal še naprej, ker vse, kar je bilo rečeno prej o Markosu Tavaresu, jaz mislim, da za Ibrota ravno tako velja ali pa morda še bolj izjemen nogometaš, virtuoz, ampak toliko ljudi iz vseh koncev se ne pride posloviti od tebe samo zaradi nogometa, ampak tudi zaradi drugih stvari in mislim, da je predvsem izven igrišč dokazal, da je res velik človek in vsi v klubu smo veseli in ponosni, da smo ga spoznali, da je prišel zraven, da se je naša zgodba tako razpletla in izjemno smo veseli, da jo bomo lahko pletli naprej, da bomo sodelovali v drugačnih funkcijah. Jaz osebno sem pa še bolj zadovoljen, ker v kratkem, v roku nekaj mesecev bi se mogel Ibro tudi preseliti in bo praktično moj neposredni sosed, 100 metrov narazen bomo živeli in vesel sem, da si je zbral Domžale za svoj dom in to si štejemo vsi skupaj v izjemno čast in pa ponos, da smo ravno mi ga tako očarali pri vsej ljubezni, ki je bil deležen in v Splitu in v Bosni in povsod drugod, kjer je bil, da je ravno Slovenijo izbral in mislim, da tako pri Tavaresu kot pri njem smo lahko izjemno veseli, da je tako in sta en velik kapital za slovenski nogomet za prihodnje. Tudi tole je bila ena posebnost, ne? Med tekmo. Ja, čas se je malce ustavil, ja. ampak mislim, da je na nek način tudi prav, da se take legende, da se za take legende tudi tekma ustavi. Matej, kakšen pogajalec je bil za svojo pogodbo, tudi vmes, ko ste jo podaljševali, to me zanima. Ni bil pretrd. Najtrši je bil takrat, ko se je bilo treba zboriti za svoje igralce. To sem mu povedal, da zdaj se bo seveda malo zaključil, da zdaj bo v drugi vlogi in bo mogel malo drugače na zadevo gledati. Ne, pri njemu nikoli nisem dobil občutka, da je denar nekaj, kar bi bilo večjega pomena. Mislim, da so bili odnosi najbolj bistveni. Tudi sami vidimo, no, kako prisrčno se je družina poslovila
tukaj najstarejša Lejla Joka, potem so šli pa kar malo valo, ko so se začeli zavedati, kaj se dogaja. Nikoli nismo imeli nobenih težav pri teh zadevah, razen v momentu, ko se je pa poizkušal in se je izboril za svoje soigralce, tukaj je bil pa neizprosen in veliko bolj vešč, če temu rečem, kot pa slišem, da je bil Tavares. Ampak midva nisem imela jezikovne barijere, tako da sva si lahko vse povedala in je bil tam, to je bila edina stvar, no, kjer je bil bolj oster, vse ostalo je pa ena izjemno prijetna oseba in še enkrat, jaz se res veselim sodelovanja. Včeraj je bila proslava in pa zabava, ker pozno v noč, danes sem ga že v 9:30 zjutraj zbudil z nekimi obveznostmi, ki jih imamo, tako da in tudi se je odzval, sicer se zahvalil za zgodno uro, ampak smo zrihtali, ker je bilo za zrihtati, tako da komaj čakamo. Njegovi otroci so rekli, da so na nek način žalostni, pa drugi veseli, ker bo zdaj več doma, ampak ka bo res? Ja, to smo pa ravno danes na večeri ženo razgrabljali. Moja žena trdi, da ne, da bo časovno ravno tako, da bo stres tudi povsem drugačen in ne, mogoče malo bolj dolgotrajen kot na tekme. Ampak mislim, da vsaj to poletje, no, ko bom tudi jaz še popolnoma v aktivni vlogi, zraven si bo zel malo dlje časa za dopust. Mislim, da v Splitu ga že kar močno pogrešajo, ker je bil samo po teden ali pa dva na leto dol in bo mogel tudi to izkoristiti, se odkupati malo družini za vso podporo, ker mislim, da so večkrat je to poudarjeno in ne bom nič narobe naredil, če tudi jaz v njegovem imenu to poudarjam, da je imel res skozi močno podporo in nam je pa res je prijetno, no, ko cela družina tukaj uživa, ko se vsi tukaj zelo dobro adaptirali. Vsi se tukaj dobro počutijo in tako kot je bilo prej rečeno, ne, nogomet je eno, to je tisto, kar je na igrišču vse, kar je pa poleg, kar je pa izven igrišča, je pa nekako smetana na torti. No, in te smetano smo se pri Ribrotu že precej najedli in kar nekaj nas je še čaka. Dajmo še tole preveri, Dejan, kaj pravi o Senjadu Ibričiću tisti, ki so z njim sodelovali v karieri. In potem slišimo še Blaža. Mislim, prve besede zdaj lahko rečem, ponovim tiste, kar sem že povedal v prvi vrsti, čestitke in za impresivno kariero, zahvala za sodelovanje, ki sva ga imela v vseh teh letih v Domžalah, ko je pristopil v naš klub. Meni je bilo veliko zadovoljstvo in čas z njim sodelovati, ker je v prvi vrsti veliki profesionalec, velik človek, svojo kvaliteto na igrišču je kazal skozi celo svojo kariero, zaradi tega tudi tok traje in je trajal do teh let, ko marsikateri že zdavnaj zapustijo nogometna igrišča. Želja za naprej pa seveda to, kar sem že dejal tudi njemu, da si želim, da je najmanj toliko uspešen tudi v post igralski karieri, kot je bil tudi v igralski karieri, in ne dvomim v to, kaj ti nogometnega znanja in izkušenj, ki jih je pridobil skozi igranje v svoji karieri, bo verjamem znal izkoristiti, znal prenesti na ekipo, s katero bo sodeloval, tako da sem prepričan, da bo tudi v tej svoji drugi karieri uspešen. Pa jaz moram reči, da je šlo za enega vrhunskega nogometaša, ki bi si slovenska liga, bom rekel, lahko sam želela. Mislim, da je dvignil, bom rekel, in kvaliteto in tudi, bom rekel, svoj brand po človeški plati, bi rekel, ljudina. Posebej, bom rekel, ko potuješ po Evropi, vidiš, bom rekel, kakšen pečat je pustil tudi v tujini in sigurno mislim, da bi bilo dobro, oziroma bi bilo dobro za slovensko ligo, da bi se igralci takšnega kova, takšne kvalitete, bom rekel, znašli tudi v tej ligi, ker bi, bom rekel, vsem skupaj nam, bom rekel, pomagali narediti boljši produkt, boljšo ligo in, bom rekel, meni osebno je zelo žal, da se je njegova kariera končala, sigurno so leta tukaj, mislim pa, da je pustil en, bom rekel, neizmeren pečat in osebno lahko rečem, da je on en najboljših igralcev, kar sem jaz, bom rekel, treniral. Kot prišel Ibra v Lokomotiv, to je predsednik Olga Smarodska, je povedala vsem, da to je najboljša desetka za celi svet.
I navijači pričakovali, da Lokomotiv tak bo s Ibričićem bo dobil veliko. I res Ibra včasih fantastično izgledal na terenu. Хитро йшов далі на проєкту, їду в Європі, ампак всі навіячі Локомотива зело добре і має спомін у Сініяду. Я змислим некий конець, то є начало нового живлення. І помимо, да, ти і маєш у главі все найбільше, кот було з тобою прей, ампак можеш розмислити за напрей. І має велике діло у клубу, і має велике діло у ногомету словенському. Я змислим, то потребує ногомет словенський так, як строковняк, як от Сініяд. То рез. Ja, res je, з Ібротом сва скап вже 5 років, откар я прийшов до Мжале. Pa moram reči, da kaj veliko se ni spremenilo. Marsikaj smo se mi mlajši oziroma tudi starejši igravci lahko učili od njega. Bil je res velik igravc, tako da smo mu lahko samo hvaležni. Pa mislim, je tudi miren, no, ampak mogoče še najmanj miren je na terenu. Sploh, kar se tiče glede napak, pa tega zna kar hiter zgubiti živce, pa po domač povedan je mater, ampak ja, je tako že prav, tako da naj ostane tak tudi naprej. Ja, veliko dvobojev z njim na sredini igrišča v zadnjih letih je imel zagotovo tudi Blaž Vrhovec. Blaž, beseda dve o teh dvobojih s Senijadom. Ja, eden, če ne najboljši igrač, kar sem se pomeril z njim v slovenski ligi, tako da sem probal uporabiti vse načine, da ga vržem iz tera, tako kot je rekel Kleme, da se ga mogoče da malo hitro sprovocirati, tako da. Ampak ja, izven igrišča pa imava zelo dobrega, tudi skupnega prijatelja Mateja Podlogarja, tako da izven igrišča pa le vse najboljše njem. Blaž, hvala lepa za druženje v Podprečko. V Podprečko. Tako. Je, malce vaje še pa bo. Če smo dobro. Ja, to je tako preko. Tak šla še zgore. Hvala lepa, cenimo, da ste si vzeli čas. Pa se bomo še kaj slišali. Definitivno bomo spremljali vaše predstave, vaše igre še naprej. Super, oddaja, sam tako naprej in lep pozdrav Slovenji. Hvala še enkrat, Blaž, lepo zdrav torej na Cipr. Zdaj, še intervju s Senijadom Ibričićem imamo pripravljen, jasno, brez glavnih junakov te vikend zgodbe seveda ne gre. Senijad Ibričić. Ja, poleg mene je Senijad Ibričić, ki je danes pravzaprav zaključil svojo dolgo, bogato športno kariero. Senijad, želel bi se izogniti klišejskim vprašanjem, kakšen je občutek, ampak to je dejansko tisto, kar nas zdaj zelo zanima. Zdaj, ko pogledate nazaj, ko pogledate to občinstvo, kakšen je dejansko vaš občutek? Ma, občutek je odličen. Zelo ponosen sem na vse, kaj sem naredil v svoji celotni karieri in tudi še več, najbolj ponosen na to, kaj sem naredil v Mžala. Vemo si vse, da je to mali klub, ampak ena velika družina in najbolj sem na to vse ponosen. Ogromno ljudi in navijačev vas je danes prišlo obiskati. Ne samo tisti, ki navijo za Domžale, tudi vaša družina, vaši prijatelji. Predvidevam, da ste veseli resnično vsakega, ki je danes prišel Domžale. Ma seveda, mislim, da ja sem vedno govoril, da nogomet igramo za navijače, za gledalce in to je najbolj pomenut. Ko pridejo takšni ljudi in ne vem, na zadnji tekmiti vse pove to, ko smo videli danes u Domžala, mislim da je to nekaj najlepšega, ko igralci lahko, ne vem, doživio, ampak sam že prej povedal, da sam zelo ponosen na vse, kaj sam naredio u svojih karijeri in tudi u Domžala. Šest sezon u slovenskom nogometnom prostoru, s Koprom pa pet s Domžalami, ogromno zadetkov, še več odigranih minut. Kaj bo tisto, kar boste najbolj pogrešali, recimo zdaj, ko se poslavljate od nogometa, vsaj iz igralskih vod? Pa sigurno igrišče. 30 let sem na igrišču in sigurno to bom pogrešal, ampak sem že prej povedal, da vedno pride konec in mislim, da sem zdaj naredil vse, kar je bilo mogoče v mom življenju in sem ponosen na vse to in mislim, da je najbolj pomembno to, ko gledalci, navijači ti povejo vse.
Senja, to absolutno drži, se strinjamo, ampak še bolj pomembno je, da ko boste gledali na svojo kariero, da boste pomirjeni v sebi, v duši. Ste, lahko to potrdite? Sigurno, mislim, da vedno sem govoril, da kje sem začel in kje sem prišel, da se sam nam zahvalim Bogu in mislim, da še enkrat ponavljam, sem zelo ponosen na vse to. Še tole, bodo šle Domžale naprej tudi z vašo pomočjo v kakšni obliki? Seveda, da bojo, vsi vemo, da smo že izmenjeni. Takoj jutri bomo začeli s novi vlogi, bomo začeli delati verjetno kot športni direktor in nisem, kako bi povedal, nisem mađioničar in ne bom povedal nekaj, ne vem kaj, ali vsi veste, kako Domžale deluju, jaz bom sigurno pustio tu neki novi pečat tudi kot igralec in u novoj vlogi. Hvala lepa, Senija Tibričić, zdaj vas čaka še slavje, ceremonija, navijače vas že težko pričakuje. Hvala lepa, čestitke še enkrat za celotno kariero. Najlepša hvala vam, najlepša hvala vsem v Sloveniji, zelo, zelo dobro ste me sprejeli, zelo dobro se počutim tukaj in bi samo povedal, da zelo rad imam Slovenijo. Hvala lepa še enkrat. Ja, in čeprav je rekel, da ni čarovnik, je bil čarovnik na igrišču, ogromno asistenc, 49 zadetkov. In od tega čarovnika majica s njegovim podpisom tudi nagradni igri na naših družbenih medijih. Preverite Instagram in pa Facebook profil, pa jasno tudi našo spletno stran www.sportklub.si, kjer boste že v naslednjih urah, da ne rečem dneh naših kar nekaj zanimivosti iz nogometnega sveta v Sloveniji. No in tam ste izbrali tudi najlepši gol preteklega tedna. Poglejmo, kateri je bil. Še bodo imeli kot kaže priložnosti tudi za protinapade Muraši Daku. Ni prišla žoga do Horvata, ampak Beganović iz ozadja streli gol! Kakšen golaso v 93. minuti in vendarle prihaja Mura do tretjega gola. No, tole pa je zdaj fantastično sklepno dejanje te tekme, tudi v objem trenerju je stekel Amar Beganović, ki je dosegel zadetek. Njegov prvi, potem, ko je januarja prestopil v Muro, navdušil je zdaj vse na Fazaneriji. Fantastičen. Ja, Matej je dejal, vsi najlepši goli kroga so bili doseženi proti nam. Pa poglejmo, če je bil še kakšen v tem krogu, imamo seveda nove predloge. Ki je prišel celo do strela, toda ta je bil blokiran, Klepač. Še enkrat Boači strelja in gol! Olimpija vodi 2-1 v 47. minuti Erik Boači. Ja, če se lahko malo pošalim, se je izkupil za tisto zgrešeno predajo do kapetana Elšnika. Se Đurasek, do žoge pa Tomi Horvat. Horvat strelja gol! Izenačenje u Stožicah, Tomi Horvat je strelec. Ja mislim da je dobro iskoristil podajo olimpijenega igralca, ki je želel žogo prestreči, vendar to mu ni uspelo, kar je sprida iskoristil Tomi in s imenitim diagonalnim strelom zadel. Ni bilo eno. To so bili torej najlepši zadetki minulega konca tedna. Zdaj pa gremo k tistemu, kar tudi verjetno z nestrpnostjo čakate. To pa je...
Sodniški pogled. Tokrat Žigo Dobrunom, vodjem oddelka za sodniške zadeve. Dobro večer, Žiga. Sem pravilno povedal? Ja, pravilno. Dobro večer. Pozdravljeni. Žiga, še nekaj, ne? Če ne bi bila poškodba tista, ki je prekinila vaš velik potencial, bom rekel, kot mladega sodnika, vas verjetno danes sploh ne bi tule gostili, ampak bi vas spremljali na igriščih. Vi ste že bili del tiste skupine mladih sodnikov, sodnikov, ki ste prihajali tudi že na izobraževanje pod okriljem UEFE v preteklosti, ampak... Hvala za lepo vašo inauguracijo. Torej, ja, mene je mojo sodniško pot, kariero je nažalost zaustavila bolezen, ki je autoimuna, vendar normalno lahko funkcioniram, živim in sem pa predvsem vesel, da sem ostal del tega čudovitega športa, vendar v sicer drugačni vlogi, kot bi bil, če bi bilo vse tako, kot bi moralo biti. In danes znova v drugačni vlogi, kako se počutite v naši družbi? Pa ja, glede na to, da je nogometni studio, nogometna oddaja, da imamo tudi sodniki svoj prostor interpretirati določene situacije z namenom izobraževati javnost in vse akterje, se počutim zelo dobro in komaj čakam, da začnemo. Pa še nekaj, preden gremo na situacije, da ne bo kdo mislil, da je karkoli narobe z vašim predhodnikom tu, Darkom Čeferinom, povejmo, zakaj natančne ga danes ni z nami in ga ne bo tudi naslednji ponedeljek. Torej, Darko se je pretekli petek odpravil na Evropsko prvenstvo v Izrael, kjer bo že upravil v dveh zaporednih dnevih vlogo kontrolorja sojenja in ravno zaradi te odsotnosti imam danes jaz priložnost, da sem v vaši družbi. In predlagam, da gremo kar na situacije. Gremo najprej v Ljudski vrt, Maribor Aluminij, sodniški dodatek prvega polčasa, štart Guerica za rumeni karton. Žiga, povejte nam, dovolj stroga kazen ali bi tu lahko bila tudi celo še hujša? Vsekakor je treba za začetek povedati, ne, da se morajo igralci zavedati, sprejemati to tveganje, ne, kaj lahko povzroči narava storjenega dejanja. Dejansko vidimo tukaj, ne, da je igralec s pokrčeno nogo zadel nasprotnika, ne, sicer tvega v tem primeru zelo veliko, tudi enostavno dejansko so nekateri elementi, ki bi lahko nakazovali na to, da bi šli v tisto prepotrebno uporabo sile, vendar gre za dejansko ravno zaradi te pokrčene noge, tudi nekako vidno je, da v zadnjem trenutku tudi nekako spusti stopalo in gre za brezobzirno igro, kjer igralec nekako posreduje z premajhno mero skrbnosti za varnost nasprotnika in je pravilna odločitev rumeni karton v pomin. Tu je bil sodnik še Dejan Balažič. Zdaj v naslednji situaciji to ne bo več, kajti vmes je prišlo do spremembe sodnika. O tem bomo še govorili. 65. minuta, torej naslednji dogodek na tej tekmi, pa je še en nevaren štart, tokrat Plantaka, tudi on jo je odnesel z rumenim kartonom. Ja, tukaj vidimo, ne, da je v bistvu izrazit namen posredovanja tega igralca Aluminija je žoga, ne igralec. Ne. In to je tisto ključno, se pravi, pride tukaj potem v nadaljevanju do nekega relativno rahlega kontakta in enostavno popolnoma pravilno odločitev je rumeni karton. Zdaj, da bi lahko govorili v primeru izključitve, torej rdečega kartona, pa bi govorili tedaj, ko, če bi ta igralec neposredno res imel namen štartati na tega igralca vijoličastih, kar pa v konkretnem primeru ni bilo. Matej, vi ste se malce dvignili na stolu ob teh ogledih posnetkov. Ja, jaz ne vem, ampak to je zelo nevarna igra. Tist, kar jaz pogrešam, je pri dosojenju kartonov je najbolj pomembna stvar, ti lahko nasprotnika poškoduješ. Ne? Z nogo 75 cm od tal nimaš čiske početka, greš v klizing in če se pripori situacije, jaz čist strinjam, jaz ne vem,
tole je izjemno nevarno, no? In izjemno brezobzirno. In to, da je žoga vmes, je meni čisto vse en, ne moreš tako odprtim stopalom štartati na nasprotnika, pa ne zato, ker je naš Jan Repas, ki ga imam izjemno in ki ga imam izjemno rad. Ne, sigurno, točno zaradi tega je. Odrasel, ampak meni se zdi zelo na meji, no. Ampak tako odprta noga. Se je verjetno žiga to na meji. Pa, tukaj je, ne. Mene mislim, najbolj skrbi za igralce. Zadeva niti ni tako mejna, ne, ker ključen kriterij, ne, se pravi, vedno obstajajo kriteriji, ne, na podlagi katerih sodnik na koncu sprejme odločitev v sekundi dveh. In tukaj ključen kriterij je ta namen, ne, zlonamernost. Ne. Tukaj ni nikakršnega želje, namena po poškodovanju tega nasprotnika. Absolutno pa se strinjam z Matejem, ne, ki pravi, da gre res nevarno in tako dalje. Ne. In to je tudi sama definicija. Brezobzirne igre pomeni, ne, da igralec, ki stori to kršitev, enostavno pokaže premajhno mero skrbnosti oziroma ogrozi na nek način nasprotnika, vendar v dovoljeni uporabi sile. Ne. Se pravi, je ne preseže te sile. Ne. Se pravi, ni to. Tukaj dejansko zadeta žoga. Ne. V primeru... Ampak ja, žogo meni, zadane. Ne. Mene zanima samo to, ali se lahko igralca krepko poškoduje ali ne. Ne. V uni prejšnji situaciji je branilec Maribora zelo lepo nogo nazaj potegnil, tale ne vleče noge nič nazaj. Ne. In je, in je zelo zodprto. Sama sreča, da je pač res tako prišlo, da je žoga vmes. No. In je mogoče res... Ampak večkrat je rečeno, ne, pri sodnikih, ne, nima veze, če zadane žogo, kolikor ga štiv brezobzirno in nevarno v štart. Jaz bi si predvsem želel, da bi definicija teh pravil ne bila vezana na ne, neke poljasne izraze. Mene zanima, ali bi lahko s tem štartom igralca poškodoval. Ne? In če to ni štart, s katerim lahko poškoduješ nekoga, potem ni. Ne? In bistveno meni bi se zdel iz vidika sodnikov, da se kaznuje grobo igra v tistih trenutkih, ko je dejansko nevarna za nasprotnika. Tisti rdeči kartoni za komolčanje in te stvari meni niso tako blizu, bi si pa želel več zaščite igralcev, velike tekam, zelo je naporno za njih vse skupaj in taki štarti so nekaj, česar bi si jaz želel v nogometu manj. No. Zdaj bolj v šali kot zares, če je bilo karkoli pravilno ali narobe, zato ni bil kriv sodnik, ampak sodnika, kajti najprej Dejan Balažič in tu zdaj Martin Mataša, dva sta bila. Bože, namigujem zdaj na naslednjo. 57 minuto. Ja, zadevo. Zdaj se bomo malce vrnili. Ne? Prišlo je do dokaj dne vsakdanje zadeve. Dobro, videli smo že, ne, ampak vseeno smo jo nekako izpostavili bolj za neko edukacijo, zdaj za nadaljevanje, ko se kaj takšnega zgodi, torej menjava sodnika zaradi poškodbe, kakšen je postopek, koga je ob vsem tem potrebno obvestiti. Pa še mene osebno recimo zanima, kaj bi se zgodilo, če bi se eventuelno, bog ne daj, kot radi rečemo, poškodoval potem še Martin Mateša. Torej, pravila igre predpisujejo, ne, kdo v primeru, ko eden od članov sodniške ekipe ne more nadaljevati s svojim delom, kakšen je postopek zamenjav. Zdaj, preden neposredno odgovorim na vaše vprašanje, Dejan, bi rad tukaj poudaril to, ne, da sodniki, ne, kljub vsakodnevnem trenažnem procesu, dejansko, ne, so tudi zoprstavljeni v tveganju nastanka teh poškodb, ne, in ne glede na to, ne, da so izredno dobro pripravljeni, Dejan Balažič je poznan kot eden najbolje pripravljenih sodnikov v prvi ligi, se, na žalost, tudi takšne stvari v modernem nogometu dogajajo. Tukaj bi rad povedal, ne, da četrti sodnik je ravno s tem namenom dan na tekmah prve lige, na tekmah četrtfinala pokalnega tekmovanja naprej, ravno s tem namenom, ne, da lahko v primeru, ko sodnik zaradi poškodbe ne more nadaljevati sojenjem, tega sodnika na igrišču tudi nadomesti. Zdaj, sodniki pa seveda, ne, odkar imamo v Sloveniji v letošnji sezoni VAR, je dejansko so vsi četrti sodniki na tekmah prve lige certificirani za sojenje v sistemu VAR,
kar dejansko mu omogoči to, da sploh lahko je odrejen na tekmo in tudi, da nadomesti sodnika v primeru poškodbe. Sama pravila igre ne predpisujejo kakršnega koli posebnega protokola, postopka, po katerem bi sodnik bil dolžan kogarkoli obvestiti o temu. Tukaj bi še poudaril to modro delovanje Dejana Balažiča, ne, ker če ste opazili, ne, je do te zamenjave sodnikov prišlo ravno v času zadetka, posnetka. Ja, ko je bil dosežen zadetek. Da se dodaten čas ni izgubljal. Tako, ne, in hokejska menjava je bila tole. To je eno, ne, en argument. Drugi ta parameter, ki se mi pa zdi zelo pomemben, ne, v, pri samem menedžeranju cele tekme in izpeljavi te zamenjave, je pa ravno ta, da na ta način tudi Dejan Balažič ni zbujil neke posebne pozornosti, fokusa gledalcev na stadionu in vseh akterjev, uradnih oseb. In mislim, da so sodniki zamenjavo v, na žalost, nesrečnem tem momentu poškodbe zelo dobro izpeljali. Ja. Malce mu je pomagala tudi bakljada, pa ravno zadetek je padel in se je vse skupaj ogledovalo. Zdaj, če gremo še v ta ekstrem, torej, če bi se zdaj še nekdo poškodil, kaj se pa potem zgodi? Torej, ja, pravila govorijo o tem, ne, kdo koga kdaj nadomesti. Ne, torej, v primeru, da bi imel še to dodatno nesrečno okoliščino. Moram priznati, da tega še nisem videl, ampak vse je za to vprašam, ker ne vem. Ja, tudi jaz se ne moram spomeniti zdaj, da bi kdaj videl podoben primer. Pa vendar potem dejansko prevzame naloge glavnega sodnika prvi pomočnik, ne, v tem primeru. Če bi se poškodoval tudi četrti sodnik. Ne. Ampak kdo je pa potem pomočnik? Se pravi, ena linija je brez sodnika v tem primeru. Ja, lahko bi tudi tako rekel, ne? Ampak ključno je to. Ne? Se pravi, da se vedno se v bistvu so pomembni sodniki na igrišču. Ne? Zdaj v tekmo lahko sodi samo uradni sodnik kot tak. V primeru, ne vem, na nižjih nivojih, ne, kjer ni dodatnih sodnikov in tako dalje, je lahko v primeru soglasja obeh ekip tudi nekdo, ki je licenciran kot sodnik, dejansko aktiven potem na sami tekmi. No, vse, če bi prišlo do tega primera, bi v preteklosti verjetno imeli večjo težavo. Zdaj, ko je VAR, vendarle bi bile težave manjše, vsaj ko govorimo o prepovedanih položajih in to vendarle prihaja pomoč strani. Gremo zdaj v Domžale. Samo iz dveh tekem imamo situacije. Domžale Celje, 6. minuta igra z roko igralca Celja. Zdaj kar veliko v tej naši rubriki razpredamo o teh 11 metrokah, ampak zdaj smo nekako že prišli do zadeve, da je praktično skoraj da vsaka igra z roko, sploh ko je roka takole malce oddaljena od telesa 11 metrov. Ja, tu ni bilo izjeme. Okay, vidimo res, uvodna faza tekme. Ne? Sodnik je to odločitev sprejel sam. Je zelo dobro videl dogodek, tudi svojo postavitvijo je uspel ujeti ta zorni kot, da je videl, kako je ta roka stran od telesa. Ne? Torej se naredi igralec širšega, poveča svoj obseg telesa in to je res en tak klasičen primer kaznive igre žoge z roko. Vse pa res, da trudi igralec, saj zdi se roko umakniti, ampak je bil prepozen. Ne? Pa ja, tukaj v bistvu mi tudi na teh sodniških predavanjih nogometnim deležnikom vse skozi poudarjamo, ne, kako nogometno bolj inteligentni igralci, branilci ne želijo dati nekakršnih možnosti, da bi sploh do tega prišlo, da bi sodnik imel možnost to dosoditi. Ne, ampak tukaj je težava igralca. Ne, in, rad bi še nekaj povedal, ne, da seveda situacije so si različne kot takšne, ne, nobena ni popolnoma enaka in tako dalje. Pa vendar, ne, rad bi poudaril, ne, da pri tovrstnih primerih igre z roko, ko je roka stran od telesa, ne, so sodniki zelo enotni, ne, dosledni in deluje uniformno in absolutno v takem primeru, kolikor sodnik na igrišču ne bi dosodil kazenskega udarca, bi imel ob prvi prekinitvi VAR intervencijo z ugledom, ponovnega ugleda na ekranu na igrišču. Ja, ja.
Matej, kaj je vas tu zmotilo? 20 let že ne delamo več tega, da daje branilc roke za hrbet, kakor je delo mladi Maldini, ne, ne pa v končnih letih. Temu so namenjene pač vse korekcije pravilov okrog naravne pozicije, roka proti žogi, žoga proti roki. Mislim, da je Aleksander Čeferin ravno pred nekaj dnevi omenil te dve pravili. Mislim, da offset pa roko je treba jasno zdefinirati. Pravila, kot so zdaj napisana, kjer si lahko ti vse živo razlagaš, ne? Tud, pa se mi zdi, da je čisti penal, pa ni ga videl sam sodnik, ki je bil v dobri poziciji, ampak vsi smo bili na stadionu. Tudi tukaj bi najdel jaz verjetno kakšen razlog. Ne? Igralec ni imel nobene želje, ne? Roko je hiter skril, žoga je bila iz majhne razdalje sicer direktno nastreljena, ne? Če je odbita, ja, je seveda drugače. Te zadeve so malce moteče iz bližine, ko nimaš... Ja, ampak niti možnosti, da bi roko na pokalu nam se je zgodilo, da je bilo še z manjše bližine, da je bila žoga v zraku, da je bila roka stegnjena, da se je igralca odrival. Mislim, da tle je treba neka zelo jasna pravila dati. Predvsem bi si pa jaz želel, da te seminare, ki jih imamo, da se mi prijemo tja pogovarjati, ne? Pa da nekdo nas poučuje o nečem, ker verjamem, da tisti, ki smo dolg časa v nogometu, imamo tudi nek svoj pogled, ki ima smisla, ki sploh igralce, mislim, da bi bilo treba tukaj veliko več vprašati. In jaz se ne strinjam s tem, da bi roke skrivali za hrbet. Razen v primeru, če rečemo, da je vsaka roka roka. Ne? Pol je vsaka roka roka, v redu, pol ne moramo telovaditi za naravnimi položaji in ostalimi stvarmi. In tudi pri offsetu, jaz mislim, da smo šli pri samih definicijah, predvsej predelač, kaj je zdaj aktiven, kdo ni aktiven, kdo ovira vratarja, kdo ne ovira vratarja. VAR je zdaj samo izpostavil to, kar govorimo že zelo, zelo, zelo dolg časa. No? Da čisto vsako situacijo se da na velik načino interpretirati in uno, kar mene moti, je to, da imamo pravila taka, ker v določeni situaciji sodnik karkoli naredi, ni narobe. Ne? To, pa, ja, to pa ni v redu. Ne? Vsi v življenju nosimo neko odgovornost, te zadeve bi mogle biti jasne. Tale je bila sicer izjemno prijetna za Ibrota, ker mu je omogočila zadnji zadetek, ampak relativno nepomembna, ampak če se vrnemo nekaj tednov nazaj, pa na roko od Mitrovića proti Bravu, ki se istočasno identična roka v Angliji ne piska, pa ne se piska, ampak pa je imela tista roka recimo vse elemente, ki jih iščemo, ne? In nenaden odboj žoge in žoga od tal in roka v načeloma naravnem položaju, žoga je šla proti roki, ne roka proti žogi, pa vse en je VAR potem povedal, da je to penal, kak VAR pa pove samo clear and obvious, ne? To se pravi tisti, ker je popolnoma jasno, da je. Jaz bi si želel tle predvsem bolj jasnih pravil, pa tudi, če je to za žrtvo kakšnega sodnika, da bo mogel pa kdaj priznati, da je pa kaj tudi narobe. To, ko ste omenili v Angliji, ja, ravno meni se je primerilo, mislim, da celo dan po tisti oddaji, ko smo kazali tiste posnetke o Mitroviću, mislim, da je šlo za tekmo Aston Villa Liverpool, niti trznili niso sodniki, ko sta se zgodila dva enaka dogodka. Žiga, tu se tisti, ki spremljamo nogomet in komentiramo, sprašujemo, ali si, ne vem, v različnih državah drugače interpretirajo ta pravila, ki so dobro napisana. Ne? Jaz bi začel pri temu, ne, da mi smo veseli, da imamo možnost sodelovati v oddaji ravno s tem namenom, da pojasnimo, zakaj nekaj da se kaznuje, zakaj nekaj ne. Ne. In tako kot sem povedal, ne, enostavno, sodniki, naši sodniki, če pogledate, kje sodijo, kaj so sodili in kje bodo sodili še v tem tednu in kje so angleški sodniki v zadnjih letih, ne? Govorim v zadnjo dekado, mislim, da je neprimerljiva kvaliteta sodnikov na otoku v primerjavi z našimi sodniki in še enkrat ponovno trdim, ne, da ta besedilni taksativni del glede definicije kršitve igre z roko je bil v določeni meri skladno s spremembami pravil lansko leto redefiniran, ker govori, ne, da je v bistvu kazniva igra igralca z roko tedaj, ukolikor ta dotik žoge z roko ne upravičuje gibanja igralca v tisti konkretni situaciji. Ne. In to, da je igralec pač, on, to je njegova težava, ne, da gre pač z rokami stran od telesa v poskus bloka igralca, ukolikor ga zadane žoga, v bistvu je odgovoren za svoje ravnanje. Ne. Gremo naprej na 69. minuto na tej isti tekmi Domžale Celje. Videli bomo zadetek Celjanov.
za izenačenje za 1-1. Jon Šporin je bil strelec. Malce smo zastali, počakali, potem pa je Alen Bubek zadetek priznal. Zdaj, potem, kar smo videli tudi mi iz posnetkov, uživo sva bila z Dejanom tam, nisva mogla oceniti, da tu ni gola, to kot prvo, da povem. Ampak zanima pa nas, ne, na podlagi česa je bil ta gol potrjen, oziroma, ja, da je žoga šla prek črte. Torej, ja, ne, tukaj smo videli primer sodelovanja, ne, kjer glavni sodnik apsolutno ni v poziciji, kjer lahko sploh objektivno presodi, kje je bila ta žoga v trenutku, ko je vratar odbil. Zato je tukaj dobro delo opravil drugi pomočnik Goran Mikača. Se pravi, on je edini, ki je kredibilen in kompetenten presoditi v konkretnem primeru, ali je žoga v celoti prišla prečno črto v vratih. Bil je dobro postavljen, sledil liniji žoge po udarcu, oceno, da je žoga bila v celoti čez, vidno je stekel nekaj metrov na vzgor ob vzdolžni črti in na to so v VAR sobi zadevo pregledali in ustanovilo se je, da je bila žoga približno med 10-15 cm v vratih in absolutno zelo dobra pravilna odločitev. Tako da, ja, to je pohvalno. Ja. Ok, in zdaj nas zanima iz te tekme še ena zadeva. Alen Bubek je debitiral na prvoligaških zelenicah. Ja. Splošna ocena, komentar na vse skupaj, je dobil kakšno čestitko po tekmi ali ste ga grajali? Ja, ne, zagotovo ne. Alen Bubek je v zadnjih 5 letih, ko je sodil drugo ligo, pokazal, da se na njega lahko resno računa. Gre za 31-letnega člana novogoriškega sodniškega nogometnega društva. V letošnji sezoni je sodil 15 tekem v drugi ligi. Po večini deluje nadpovprečno. Tekme dobro vodi, tudi na tekmi v Domžalah odigrani popoldne velika vročina. Vidimo, da je bil osredotočen od samega začetka, torej v uvodni fazi tekme, sprejeta ključna pomembna odločitev, dosojen kazenski udarc. Tudi bil je nasploh dobro sprejet pri igralcih, deloval sigurno in mislim, da je zelo dobro upravil s svojim debijem. Bi pa rad to povedal, ne, da je sedaj v končnici prvenstva, ko so definirani že nekateri položaji klubov na lestvici. Priložnost še za kakšen debi? Tako, ravno danes je Komisija za sodniške zadeve objavila delegiranje za prihajajoč zadnji krog in že v Domžalah bo imel Matej priložnost spremljati nov debi sodnika na prvi ligi, Denisa Haliloviča iz Celja. Aha, ne tistega, ki je torej pomočnik Zorana Zeljkoviča v Kopru. Da ni voljim, da ni voljim vogi, ne? Ne, ja, jaz ne bi vedel, kako pogost ime je Denis Halilovič, ampak ne, definitivno ne gre za isto osebo. In hočem povedati, ne, da je to prihajena ta skupina mladih sodnikov, neka nova mlada generacija, fanti stari med 31-35 let. Vsi so bili spremljani prek monitoringa, šli skozi mentorski program in mi mislimo, da so absolutno pripravljeni tudi dejansko se predstaviti celotnemu auditoriju v Sloveniji na prvi ligi. In tudi za naprej je to pomembno za nas, za Zvezo sodnikov kot takšno, ker se na ta način širi nabor sodnikov, ki so usposobljeni za učinkovito uveljavljanje pravil na tekmah prve lige. Mimo grede, se komu izteka karijera sodniška zdaj po koncu te sezone? En zaključek smo imeli letos. Ja, ta minljivost, ne, tudi sodniške vrste ne obide. Torej, lansko leto se je poslovil, poleg Skomine, se je poslovil po več kot 115 tekmah prve lige Roman Glažar iz Ptuja. V zadnjem letu sojenja, torej vrstitvi na listo, sta Koprčan Roberto Ponis in Kranjčan Dragoslav Perič. Tako da ta prehod je, tako kot v klubih, menjava generacij in tako dalje,
poteka tudi v sodniških vrstah, kar pa je za nas in tudi seveda za odjemalce naših storitev, torej klube, pomembno to, da se ta prehod ne opazi v smislu pravilnosti sprejemanja odločitev in kvalitete samega vodene tekme. Nisem mogel verjeti, ne, ko je znanič Roberto Ponis dejal, da je v zadnjem letu človek zgleda, ga vidiš, zdaj ta pride po zadnjič sodi. Ne, ne, v zadnje leto je, glede na starost, je do zaključka koledarskega leta ima možnost sojenja na tekmah prve lige. Kar škoda bo, zagotovo, za te izkušnje, ki jih vsi imajo. Žiga, mislim, da nam ostane še kakšna zadeva? Ja, gremo naknadno še v Koper. Drugi zadetek Radomljanov. Koperčani so imeli kar nekaj pomislekov, da je šlo pred zadetkom Radomljanov tule za prekršek nad Perisom. To je tisto, kar smo še želeli razčistiti. Žiga, kakšno je vaše mnenje? Se bomo videli tudi posnetek, takole vživo je bilo težko, tu pa se zdi, da mogoče je prišlo do stika, mogoče ne, ne vem, kako ste videli. Torej, najprej pomembno povedati položaj sodnika za možnost ocene morebitne kršitve nad tem igralcem belih. Vidimo, da je bil sodnik dobro postavljen, blizu, praktično idealno videl, do česa je prišlo. Tukaj tudi mislim, da jaz na samem tem posnetku, ki ga, ja, mi ga vi prikazujete, dejansko ne vidim dotika. Dopušča se neka možnost dotika v to desno nogo tega igralca belih, vendar mislim, da je šlo tukaj, ocenjujem, da je šlo verjetno bolj za nek poskus izsiljevanja prekrška oziroma pridobitve prostega udarca za ugoden strel na vrata. Istočasno to argumentiram s tem, ker je po protokolu VAR dolžnost videosodnika, da preveri morebiten prekršek v teku akcije pred doseganjem zadetka, kar je, se pravi, ta angleško attacking possession phase. Ravno konkreten primer in videosodnik na podlagi vseh kamer, ki so jih imeli, ni mogel ustanoviti, da bi sodnik naredil napako. Tako da mislim, da je sodnik zelo dobro ocenil, da ni dosodil do tega kontakta, ukolikor je sploh obstajal. Dobro, potem nam res ostane samo še, Žiga, da v bistvu zaželimo srečo Slavku Vinčiču na pomembni evropski preizkušnji. Finale Lige Evropa. Ja, hvala tudi. Mi si želimo, da bo še naprej nas tako uspešno predstavil našo državo, zvezo sodnikov. Moram reči, da se tudi vsi veselimo sredine tekme. Ja. Dobro, hvala lepa. Hvala. Za danes, Žiga, pa se prihodnji teden spet vidimo, glede na to, da nas seveda čaka pomemben konec tedna, Dejan. Seveda, zadnji krog državnega prvenstva, pri koncu pa so tudi mlajše selekcije, tudi dekleta, in poglejmo, kaj se je dogajalo pri tako imenovanem ostalem nogometu. V ospredju drugoligaškega dogajanja sta bila ta konec tedna dva lokalna derbija. Severnoprimorskega so z 2-1 dobili Goričani, ki so se po zmagi proti Primorju veselili tudi naslova prvaka druge lige in se bodo v naslednjih tednih pripravljali za vrnitev med slovensko nogometno elito. Že v petek so se zmage na derbiju veselili nogometaši Beltincev, ki so do zmage proti Nafti prišli v 93. minuti, ko je za deliri domačih navijačev poskrbel Adis Emruli. Nasploh je bil vikend zelo uspešen za domače ekipe, 3 točk so se veselili še Krka, Jadran, Ilirija in Rogaška. Edino gostujočo zmago so vknjižile Pilje, Triglav je s Koroške odnesel točko. Medtem ko je na vrhu vse jasno, Gorica napreduje v prvo ligo, Triglav pa čakajo dodatne kvalifikacije s Taborom iz Sežane, bo v zadnjem krogu pestro na dnu lestvice, saj bosta v posavskem derbiju odločilno tekmo za obstanek odigrala Krško in Brežice. Od druge lige se poslavlja Drava. Kralj strelcev bo Triglavov Tin Matič. V ženski ligi je bil tokratni krog bolj ali manj samo uvertura pred velikim finalom sezone. Tako nogometašice Olimpije kot tudi Pomurja so knjižile zanesljivi zmagi brez prejetega zadetka. Ljubljančanke so ugnale Krim, Pomurke pa finalista pokala ŽNK Ljubljana. V naslednjem krogu si boste lahko veliki finale sezone med sebojno tekmo med Pomurjem in Olimpijo uživo ogledali tudi na Sportklubu.
najstrelka lige je 66 zadetki Ana Milović. V mladinski ligi je Aluminij presenetil Maribor, Mura je bila boljša od Olimpije. Visoko zmago so proti Dravi vknjižili nogometaši Kopra, Celjani so premagali Triglav, bravo pa Krko. Naslov mladinskega prvaka je že pred tem krogom romal tabor Domžal, Koper pa je zdaj na drugem mestu prehitel Triglav. Četrtim oziroma šestim mestom zagotovo niso najbolj zadovoljni ne pri Olimpiji in ne pri Mariboru. Naziv kralja strelcev že pred časom je šel v roke Taja Mateje Paniča. V kadetski ligi je Mura zadala hud udarec Olimpiji in jo ognala skar 5-0. To je bil krog, ko so se večinoma veselili gostje, Brinje, Celje, Koper in Krka. Aluminij je proti Mariboru iztržil točko. Kadetski naslov si je z današnjim porazom Ilirije zagotovila ekipa Brinje Grosuplje. Z Ilirijo se boste za drugo mesto pomerili ekipi Krke in Mure. Najboljši strelec kadetske lige je Niko Kasalo, ki je bil blizu prvencu, ta konec tedna tudi za člansko ekipo. Na dvoboju z Olimpijo je v zaključku srečanja zapravil res lepo priložnost. Na skupni lestvici se prvo mesto nasmiha Domžalčanom, pozitivni presenečeni sta tudi ekipi Brinja in Ilirije. Že dalj časa je na dnu Ptujska Drava. Ja, zdaj pa smo prišli po skoraj 3 urah do tistega, kar smo tudi z nestrpnostjo čakali. Jaka Kozmelj v fantasy kotičku. Jaka, najprej opravičilo, ker si moral skoraj 3 ure čakati, ampak se veš, ne poslavljamo se vsak teden od Senijada Ibričića, Markosa Tavaresa in Cegoberca, upam, da razumeš. Ja, absolutno se strinjam. Tudi z moje strani vsem trem velikim imenom iskrene čestitke za kariero. Pripravljali smo danes oddajo dolgo, pričakovali smo, da bo dolga, ampak ja, se strinjam. Mislim, da je prav tako, gre vendarle za imena, ki se ne poslovijo vsak dan. Še en komentar me zanima. Sem prav slišal, da je Ana Milović dala že 66 golov? Prav si slišal. Tvoj komentar? Da če bi imeli ženski fantasy, ne? Potem Dorje nima, si je sam kriv. Je zaključil. Ja, tako. Rad bi še tole dodal, no, ker sem pripravil tudi tale drugoligaški nogomet, pa takrat še ni bilo povsem jasno, zdaj pa je. Domžalčani so spet prvi na tej skupni lestvici, kar pomeni, da nas bodo spet zastopali v UEFA-ni Ligi prvakov za mlade, ki jo spremljamo prav tako na Sportklubu, ker imamo tule tudi gospoda Oražma, spet čestitke in upamo, da še kakšen korak naprej kot od letošnjega Empolija res znova lep dosežen. Govorimo o mladinskem. Govorimo o mladinski ligi prvakov, tudi naš Žan je enak, je letos osvojil z Benfiko, tako da prihodnost je očitno svetla. Kakšna pa je prihodnost in sedanjost fantasyja? Ja, to pa je seveda kot vedno odvisno od tistih, ki doma pridno sestavljate ekipe, nekateri ste nasmejani, drugi malo manj tako kot Miha, pa bomo o tem nekoliko kasneje. Tole so najbolj pridni zbiratelji točk v tem krogu, je pa potrebno tu nekako poudariti, da je bila lestvica sestavljena pred današnjo tekmo med Koprom in Radomljami. Nisem čisto prepričan, ampak mislim, da vseeno Tomija Horvata nihče ni presegel že drugi krog zapored. Tomi Horvat, najbolj priden zbiratelj točk, bil je tudi v preteklosti predlagan, da ga dajete v svojo ekipo in res z golom in podajo znova tule na vrhu. Potem pa Erik Boači, Martin Milec in Mark Španring, teh branilcev na vrhu smo se zdaj tudi že nekako navadili, kar se tiče Boačija in Milca, oba strelca. Španring pa čista mreža in pa tudi, če se ne motim, prva podaja v tej sezoni. Kar se tiče moje napovedi iz tistega prejšnjega kroga, nekako 3 fantasy izbire in njihovi rezultati bolj tako tako. Mihael Klepač je dosegel zadetek za 7 točk, Dino Stančić žal ne. No, tudi Adnan Golubović, danes smo lahko videli, je moral 3-krat v svojo mrežo, oziroma ja, v svojo mrežo po žogo, tako da zdaj nekako, če se vrnemo na tista... Tako da si rade napisal vprašaj, ne, kot točke. Ja, ker smo seveda malce prej tole pripravili, ampak zdaj se bom vrnil na to ponavadi drugi krok, ne, tistega enega izpustimo in potem drugi krok tile igravci rasturajo, tako da zdaj zadnji krok zdaj pa bojo, tako da res jih dajte počasi svoje ekipe. Kar se tiče naše lestvice pod prečko, Liga pod prečko že nekaj časa nekako zelo podobnim razpletom oziroma dogajanjem na vrhu. Denis odlično kaže, da bo osvojil prvo mesto, čeprav teh 11 točk tudi Urh Boris se še lahko nadomesti. Je pa tako, da Burja, jaka se drži tamle še na repu oziroma lovi 5. mesto, Burja pa
je odpihnila z krasa, zdaj bok ve, kje je ta burja. Tale krok bova potem, Miha, o tvojem trojnem kapetanu. Še prej pa, malce sem se poigral še z eno stvarjo, namreč bližamo se koncu sezone in dobro je, da tudi pogledamo, kdo pa skozi celotno sezono zbira največ točk. Ognjen Modrinski je prehitel Maksa Barišiča, kar dolgo je bil Maks na prvem mestu, kar niti ni čudno, glede na res odlične predstave v prvem delu sezone. Potem pa, ja, če pogledamo naprej, tisti posamezniki, ki so res izstopali v tej sezoni, tudi v klasičnem nogometu, nekako potem logično, da so tule tudi v fantaziji, Senija Tibričić, morda nekoliko slabša sezona kot nekatere prej, ampak še vedno med deseterico. Zdaj pa, Miha, in tvoj trojni kapetan, ta teden si imel več razlogov za nezadovoljstvo. Zdaj, če bi pil zadev, bi verjetno bil fantasy kotiček prva rubrika oddaje, pa ni. Tudi... To je tisto, za kar zdaj živimo. Jaka, tako, potem bi imeli 4 urno oddaje. Ja. Ne, ampak kaj pa tvoj trojni kapetan, to me zdaj zanima. Jaz bom rekel, da Tomi Horvat zbral toliko točko jaz celo ekipo pa s trojnim kapetanom. Tako da to res ni bila dobra odločitev, kaj ne rečem. Ne, še nekaj zanimivo. Zavedlo me je, Jaka, ko sem na Instagramu spremljal tvoje komentarje na Eurovizijo, ker res nismo vedeli, da si tak ljubitelj Eurovizije. Ja, mislim, tisti, ki so nekoliko dlje časa v moji družbi, to dobro vedo. Ja, Eurovizija je bila odvedno od malega neka posebna stvar za me. Recimo temu družinska zadeva, no, skupaj smo ogledali. Zdaj v zadnjih letih gre to res so neke sfere, ki mi niso najbolj všeč. Ampak še vedno je aparat spremno. A lahko vidimo, za kaj gre? Ja, o čem govorimo? Pa je, da vidimo. Realno zelo dober poje. Za golmana. Še en klasičen švedski stereotip. Blond, modre očke, pa dober poje. Kaj? A lahko še enkrat režijo? A to je bil Jaka? Lahko vidimo sliko v sliki, enkrat, da vidimo tudi komentar Jake. Za golmana. Še en klasičen švedski stereotip. Blond, modre očke, pa dober poje. Realno zelo dober poje. Za golmana. Še en klasičen švedski stereotip. Blond, modre očke, pa dober poje. O, Jaka, veš, kakšno srečo imaš, da imaš take super prijatelje in sodelavce, da nismo posneli ravno vsega. Ja, kar si tisti večer povedal. To je edino, pri čemer imamo v tem primeru srečo, da niste vsega. Ja. Super, ne me veseli. To te je nekdo zbudil. Kje si to bil? To si... Pa, ne, mislim, večer je, ko spremljaš. Ne? Zdaj, verjetno sem bil tudi utrujen po naporni službi, verjetno sem tudi dan preživljal z vama, pa sem se marsikaj naposlušal, pa si potem utrujen. Vse se nekako poveže potem. Za več nasvetov o Euroviziji, ki je sicer leto že za nami, spremljate Jako Kozmelja na Instagramu. Ne bo vam žal. Meni pa, jaz zdaj malce žal, da sem tule z vama, ampak ni prvič, sem se že navadil. Ne, ne vem, če ti ne gre celo bolje kot napoved fantasyja. To pa sigurno. Jaka, dobro si se odrezal. Jaka, hvala, preseneti si me. Stojiš, da... prenašaš vse te. Se pravim, v nogometu je vedno tako, da moraš marsikaj tudi požreti, verjetno igralci to tudi dobro vedo. Tudi voditelji, tudi vidva, verjamem, da se že marsikaj požrla. Slišal sem tudi o nekem pogovoru na bencinski postaji, ta konec tedna. Dobro, ampak ja. To je sestavni del našega posla. Super. A da te vprašajo, kateri klub navijaš, v katerega ne verjameš, v katerega verjameš? Nekaj takšnega, da. Dobro, o tem pa mogoče kdaj drugič v kakšni 4-urni oddaji, kaj ti ta danes je trajala samo 3 ure. Morava se, hvala lepa, Jaka. Morava se upravičiti seveda tudi gledalcem, ampak kot sva dejala že prej, ne poslavljamo se vsak tega. Problem bo imela tudi z gosti, ne znam, če bo še kdo sploh želel v podprečko. Ja. Hvala lepa pa Matejo Ražem. Za končni fazi tudi to, kar ste razkrili o prihodnosti Domžal, dajmo tako le reči. Preko vrstic mislim, da smo izvedeli in zdaj vemo marsikaj. Ja, ste na potezi, tudi z rezultatskega vidika. Hvala za vabilo, z veseljem se bom odzval, se bom pridružil vsem pohvalam, ki so držali danes, da je oddaja res super in da je to nekaj, kar smo potrebovali. Tudi po telefonu, ko sva govorila, sem rekel, da se že dolg časa za to prizadevam in sem zelo zadovoljen. Za zaključek pa lahko zajaka ta. En pozdrav, a šta ćemo sad?
Janko Prives, tudi vam hvala lepa. Zdaj, kot smo že rekli, ne vas še čaka naporni dve tekmi. Ena pripravljalna za vas, niti ne, ker ste s kartoni brez te tekme, ampak potem pa dva dvoboja, ki odločata morda celo o usodi vsaj kratkoročno kluba. Se strinjam, ja. Ponavljam, mi smo pripravljeni in seveda ta tekma z Aluminijem bo bila kot nek, rečemo, neka pripravljena tekma za te kvalifikacije in gremo na polno paro in to je to. Rad bi še povedal, da po treh urah, ne, res, tudi jaz se pridružujem vsem čestitkam in res slovenski prostor rabi eno tako udajo. Malo je moram pograjati, da še najobramba bi mogla biti notri, ne, tako da. Zanašli... Še najobramba? Ja, tako da po treh urah, če ne date še najobrambe... To je pa res. Samo res. En tako, ja. Ko smo tako pozili. Nisem, kaj sem prvi golman, ki si ga pozili. Golubovič je bil na, na videoklicu, ampak v studiu pa res. Studiu pa ja. Tako da, ja. Ja, Jan, super, hvala. Hvala lepa obema. Mislim, hvala tudi tebi, da si zdržal 3 ure. Radomlje, Domžale, Aluminij, Tabor, Bravo, Koper in Celje, Olimpija ter Mura, Maribor, to je zaključek letošnje sezone. Naša oddaja je pa končana in poskrbeli bomo, da ne bo 3 ure. Ne bo 3 ure. Hvala za družbo. Lahko noč do prihodnjič. Podaj pod prečko. Pod prečko, hitro ven. We'll be right back.